Lepo zdrav, pozdravljeni, dobrodošli, dragi udeleženci webinarja na temo transformacija odnosov s starši. Moje ime je Pešec Andrej, v čast mi pa je, da imam možnost z vami deliti vsebina na tak praktična področja, kot so družinski odnosi, še posebej odnos vseh odnosov, to je odnos z našima dragima očetom in pa z mamo. Najprej hvala za vaše zanimanje, za vaše prijavo in pa za vaše raziskovanje tega, na kak način na področju odnosov še boljš funkcionirati. Jaz verjamem, da na tem nivoju veliko ljudi precej površno razume pomembnost in pa vlogo tega, da imamo odnose kvalitetne, čiste, spoštljive, urejene, ker je en avtor znan, Dr. Vadim Tonejev zapisal, da 3/4 vseh naših preizkusov v življenju položimo takrat, ko na kvaliteten način zastavimo odnose s starši. Ker vidite, da v taki luči praviloma, kot vidijo starši nas, vidimo tudi mi, sami sebe, kasneje v življenju. In je zato plus v taki luči, kot imamo odnos s starši, se vemo, da se vse to izrazito močno odraža tudi kasneje na odnosu z ljudmi okrog nas, še posebej. Se pravi, odnos z mamo se na vseh ostalih odnosih z ženskami odraža, odnos z očetom pa na vseh ostalih odnosih z moškimi. Ne vem, če poznate primer, pred parimi leti je en fant, 17-leten, v Kanadi tožil svoje starše, zato ker ga je mama rodila, brez da bi ga vprašala, če ga lahko rodi. In dečko znoru šel na sedišče, je rekel, neč narod, takole pa takole, mama me ni vprašala, če me lahko rodi. Zdaj sem se znašel na tem čudnem planetu in je bojda celo iztržil od nje preko milijon dolarjev za to. In jaz sicer spet starši, stare kulture včasih se učile, da je še posebej očetu pa mami treba vedno v vsakih situacijah izkazovati spoštovanje, hvaležnost, kar je počasih danes malo težko, zato ker vidimo, kako nespretni so pogosto starši v odnosih z nami, ker nam ne dajo mogoče ravno najboljšega primera, kako v kakih zadevah delovati. Zato imamo lepo priložnost biti še en korak pred ostalimi, če poskušamo to, kar vidim, da vi počnete, stalno posodabljati svoje razumevanje življenja in pa vseh ostalih. In bil sem pred parimi dnevi z enim fantom na kosilu in mi je rekel, stari pravi, bil sem pred psihologini in sem jo omenil, kakšne izzive imam v odnosu z mamo za poštemati in pravi, rekla gospa, nej jo črtam, nej odpikam. Pa sem rekel, skaj rekla? Je rekla, nej odpikam. Pravi, da ne smeš se z negativnimi družiti in sem omenil, dej, jaz upam, vem pa vidim, da si tukaj brihtim, da ne boš tega sledil, kar mama reče. Distanca zdrava je izredno važna zadeva v odnosih z vsemi, še posebej tam, kjer ni spoštovanja mogoče zadost, kjer ni sprejemanja, kjer se pretirano posega v naše delovanje. Zato je tako važno, da znamo primerno razdaljo, iz katere bomo delovali pa funkcionira, si definirati v odnosih za ljudmi okrog nas. Zelo, zelo važno. In je recimo en rek pravi, da se odnosi z mlajšimi, s strani staršev, se pravi napram nam, večinoma zalomijo takrat, ko pridemo mi v tista leta, v katerih so starši obstali. Kar vidimo, da nekako precej pogosto se dogaja ravno, ko prideš, si star 13, 14, 15 let, ko te začnemo metati sem pa tja, da je takrat nas starši kar nekrat več ne razumejo, poskušajo pretirano nas usmerjati, mi seveda pokažemo, da lej, dekle, ne bo šlo, ne probaš lahko, ampak ratal ti ne bo. In zato je pa dobro eno stvar vedeti, da za ureditev odnosa starši ne rabimo sodelovanja nikogar drugega. Ker zdaj bi lahko eden rekel, ja, Andrej, tukaj jaz poslušam predavanja, jaz živim čim bolj kvalitetno, ampak veš, moja mama pa oče pa fater pa tega ne delata. In zdaj, koliko ne zdaj jaz karkoli poštimam, če drugi niso udeleženi v procesu reševanja konfliktov, v procesu dela na sebi. Ne rabimo nobene participacije strani ostalih. Dosti, da sami naredimo svoje. Zdaj, kako to narediti? Če bote imeli vmes karkoli za vprašati, komentirati, kritizirati, vprašite, dodajte,
Ne, in pa, predvsem, če imate kakršno koli osebno dilemo, recimo, ki je v kakej situaciji, ne veste, kako delovati, vprašajte. Sploh bi zadnji del posvetil temu, prav zadnjih 20 minut, dobrih, lahko tudi pol ure, če boste želeli. In kaj so po vaše, recimo, kaj opažite, na kaj največkrat naletimo, kje se najbolj rado zalomi, kje se najhitreje zalomi. Jaz sem recimo imel precejšen izziv v obliki tega, da so starši težko razumeli, da imam svojo pot v življenju, da ne bom nujno živel na isti način, kot so imeli začrtano domači, ampak da imam neko svojo linijo. In smo rabili kar nekaj časa, da je prišlo to, da je šlo to naprej, da je šlo to skozi. In dan danes pa vidimo, kak je sploh kot plod dolgoročni prizadevanj. Kaj mislite recimo? Kaj predvsem starši želijo za nas? Spet pustimo, en mali procent ljudi je žleht, drugač pa ostali pa praviloma verjamem, da želijo dobro za otroke, ampak želijo dobro za otroke na tak nespretni način. Ne, tako da smatrajo, da je dobro za mene tisto, kar je tudi za njega ali pa za njo dobro. Meni je rekel v večjih primerih, recimo, oče, da pravi, ne, Andrej, ko imaš namen na tak ne, čuden način funkcionirati, ali se boš kaj spametval, pa zakaj, ne, zakaj rabiš ljudi flancati po Sloveniji v eni situaciji, rekel. Kar bi lahko rekel, kaj si mi rekel, kuk si lahko tak do mene. Jaz sem pa ja, recimo, ne, tak se potrudil za vse to, kar bodo delali, vi pa zdaj čist po svoje živite. In ne, in je zato tak smiselno vedeti, poznati znanost o reševanju konfliktov. To pomeni kaj? Mi večinoma konflikte starši rešujemo na 4 načine. Prvo je to, da za odgovornost za konflikt se pravi, jaz sem krivi so moji starši. Se pravi, fotar nor, ste slišali, kaj mi rekel, najlež sem rekel ta izraz, čeprav se mu ga ne uporabljam praktično nikdar, ker starše oče, ne, mama, oči nekateri rečete. In zato vem, da večinoma praviloma se pravi naslavljamo rešitve problemov, ali sem, da so oni vse krivi. Starši me ne razumejo, me ne podpirajo, me niso, ne morejo mi slediti in avtomatsko so oni krivi za vse, kar so pa neumnosti. Neumnosti. In je zato, se pravi, ta najnižji nivo, da so starši krivi, treba čim prej iti preko njega, ker ne bomo na tak način nič rešili. Ampak priti na nivo drugi, ki pa pravi, da niso krivi starši, jaz sem kriv. Jaz sem se črna ovca, drugi so me, se pravi, takole pa takole bo ostali za zmeri, nikoli ne bo boljš, to spet ne bo nič rešilo, ničesar. Recimo, mojega prijatelja dobrega je, oče vsak drug dan prav ga je pretepal do 22, 23 leta. In na kozovcu spal, ker se je skrival pred njim. Potem je poskušal v enih situacijah nalež doma ostati, ker je oče vse ostale lomu, se pravi, brate, sestre, mamo celo tepo. In je na račun tega, da bo poskušal zaščititi mamo, on nalež doma ostal, da ne bi mame tukaj tepo, da bo raj prijatelja mojega tepo. Vsi ostali bratje so doma pobegnali. Pa ko je pa oče umrl čez par let, so se pa vsi te brati njegove pa sestre nazaj vrnili, njega so pa iz hiše nagnali, zapravo mojega prijatelja. In jaz sem mu rekel, alo pa tebi, to se ti lahko zmeša, če daš to skozi. In verjamem, da sta samo dve opcije, ali človek postane neverjetna, sveta oseba, upam reči, ali se ti pa zapele. In je zato tako važno, spet dal sem ta primer, v primerih, kjer je narod žleht, kjer so resnično nesramni, kjer so ostri, kjer na res sploh nimajo nobenega posluha kvalitetnega za človek. Se pravi, kjer je norost prisotna. Tam je časih res dobro se umakniti na eno varno razdaljo. Drugač pa verjamem, da je v večini primerov se pa da marsikaj narediti. Če vsak od nas se pravi poskuša iskati poti do srca ljudi okrog nas. Poti do srca okrog nas. In zato je tretji nivo reševanja konfliktov z ostalimi, da se vprašaš, se pravi, kjera moja potreba v tem odnosu starši ni zadovoljena. Se pravi, če starši v mene posegajo, zakaj rabiš ne tukaj, zakaj to, zakaj ono, zakaj fuzbal, zakaj to, zakaj muska, zakaj te vede, zakaj vegetarijanstvo. Vem jaz, da imam potrebo potem, aha, lej, rad imam
nekako dana mi je bila ta možnost svobodno se odločati, kaj boš počel v tem življenju. In ne moram videti, da mi preveč, ne, preveč posegate v to. Ne moram videti. In je to ok, da se, se prav zaveš svojih potreb, ker jaz, če ne bom sam s sabo bil povezan, se prav, če ne bom vedel, kaj iščem, kaj rabim, znotri kazga okolje lahko funkcioniram, mi ne more nihče drug tega dati. In še višji nivo od tega, se prav, da podkriješ, čem je rešitev problema konflikta starši, da pa vidiš, kjer je potrebe moje starši v kaki dani situaciji, da neverjetno v nas posegajo. To pomeni, recimo, lahko bi bila konkretno ena izmed evo potreb v eni drugi zadevi, kjer sem tudi imel recimo sorodnike, poslušajte to, eni že poznate to zgodbo. Jaz sem prišel sem domov na obisk k staršem in slišim tam se na čoškom vogalu pogovarjata dedek pa oče, pa nisem točno vedel, ne, ali je oče nekaj rekel, ali je dedek nekaj komentiral, ne, pa slišim tak, ne, a gre spet ljudi flancat, ne, Andrej po Sloveniji. Ne, kako, ne, če gre, ne, se pravi, flancat pomeni zavajat. In jaz verjamem, da nikomor izmed vas verjetno precej zaboli človeka, če vidiš, da nekdo, ki ga imaš rad, ne, ti sploh v času, ko rabiš ono podporo, pa rabiš, da te nekdo razume, pa da te malo požene naprej, če se že sam ne moreš, da še tako, ne, skoraj malo zlobno opasko slišiš. Ampak jaz sem pa k sreči takrat to razumel, da verjamem, da je potreba staršev bila takšna, da so mislili, da to, kar delam, se pravi, ali okrog hodiš, predavanja zvajaš, nikjer ne računaš direktno, sicer je zelo dobrodošlo, da se webinari in pa predavanja na en način vsaj pokrijejo, da lahko tudi jaz dolgoročno stvari pelem naprej. Ampak starši so vedeli, da na tak način to delam. In ker so bili sami vajeni preskrbe finančne, se pravi, mama je učiteljica, oče je na železnici delo, plus firma moja precej uspešno, so smatrali, da to, kar delam jaz, da ni potrebe potem, da ne govorim o prazno, da flancam, plus velikrat sem je označen za lenuha, zato ker ne, preprosto rad berem, rad govorim. Oni pa smatrajo za vrednoto, za neko cenost, to, da človek tudi z rokam nekaj naredi. In tukaj vidim, da dejansko so mi dobro hoteli, bliki tega, da so me predvsem hoteli finančno preskrbeti. Finančno preskrbeti. Gerica prav včasih te starši učijo lahko tega, če se ne smeš početi. Moj dober prijatelj Širivas je rekel, ko sem dojel, kak veliki učitelj mi je bil oče, ko mi je pokazal praviloma vse, kako ne delati, kako ne jesti, kak ne se obnašati, kak ne z drugimi delati sosedi, kak ne slepih čudnih ciljev slediti v življenju. Prav mi je postal tak veliki učitelj in samo neskončno hvaležen. In od takrat naprej prav se s očetom fantastično razumemo. Fantastično. Tako da, pa sem na drugi primer, kjer lahko isto to tezo potrdim o teh štirih, se pravi štiri R, se pravi, kako znati potrebe staršo razumeti. V enem momentu je rekel, oče mi, Andrej, a imaš namen, ko klošar živeti cel življenje? Ali pa, ne vem, tukaj ste, David, Martin, a imaš namen, ko klošar živeti cel življenje? Pa bi lahko takoj, kaj si mi rekel, klošar? Ampak sem ti reči razumel potrebo, se pravi, kjera potreba bi znala biti za tem, kar oče govori. In jaz osebno isto vprašanje, koliko bi sprejel to, da, čeprav, zdaj dan drug način na svet gledam, ampak večini staršev ni bilo blizu to, da je sin stalno na poti, da niti nima svoje družine, še čeprav jim rečem, da imam veliko večjo družino, kot imajo oni, ker imam družino 100, 200, 500 ljudi, s katerimi se res lepo razumemo, s katerimi si pomagamo. Da nima bivališča nekega stalnega, da nima, ne vem, finančne varnosti za 50 let naprej preskrbljene. In ko sem k sreč dojel, da je oče men, a imaš namen, ko klošar živeti, rekel, sploh v obdobju je to se zgodilo takrat, ko sem ogromno potoval po Sloveniji, ko nisem nič računal za to, kar sem delal, kar ponavljam še tudi danes na isti način poskušam funkcionirati. In ko sem se vsake 2-3 mesece selil, malo na Lopato, pa malo v Celje, pa malo v Krško, pa malo v tam, pa malo vamo, pa malo tamo, in sem dojel takrat, aha, čakaj, po moje očeta skrbi to, da je klošar, ne, zapravo, ker živim tak precej eksterno, neorganizirano. In sem mu rekel, ati, če te prav razumem, tebe skrbi to, da bom jaz nekje nekoč siromak, reveš. In rekel, pa ja, te ni škoda, dečko, pa lej, brihten si, diplomo imaš, lahko te dobim šiht na Eisenpoint, ti pa takle delaš. In sem samo rekel, oče, hvala ti, le, jaz vem, da si ti moj dobro namernik veliki, da mi hočeš vedno samo dobro. Čas jih to na en svoj način pokažeš, pa narediš. Ampak lej, ti pokažem, danes predavam tukaj, danes predavam tukaj, danes jih je, evo, 10, 15 udeležencev, nekih bo še v posnetku gledali.
Tako pa takole se stvari večinoma obrnejo na večjih področjih, tudi finančno, organizacijsko, in ne rabim me skrbeti, šole me pokrijejo, vsega imam dosti, pravim. In sem mu rekel, jaz vidim dejansko, da ti mi hočeš dobro, ampak da sem šele zdaj to na prav način razumel. Hkrati sem pa eno stvar tudi dojel, da glede na to, da tako različno živimo starše, da je veliko, veliko boljše, da živimo vsak v svoji kamerci. Se pravi, da ne živimo skupaj. Reče se, če bi rad videl, kako si napreden, pet živeti k staršem za nekaj časa. Se pravi, dragi saduji, dragi modreci, dragi jogi, če bi radi testirali vašo naprednost, petek staršem živeti. Če bi pa radi tudi odnos še boljše uredili, je tukaj zelo, zelo smiselno. Jaz, ko sem opazil pred 23, da je boljše, da gremo od doma, ne, na en let način z malho, po svet, so se začeli zelo hitro odnosi boljše. Sicer so mi rekli tako, ja pa kazi greš, je treba tega, pa tukaj imaš dve hiše, kjer lahko živiš. In sem videl, kako je bilo zelo dobrodošlo. In je sploh praviloma pri moških je tak, da starši nekako patijo, če vidijo, da so mladi neorganizirani, da niso na svojem še pred 20-25 letih. Zelo važno znati se, sploh za moške, da čim prej se na svoje postavimo, ne pustiti si živeti odvisni od staršo, niti podrazno, ne. In pa ne ene napake delati, kar večina naredi. Jaz, ko sem dejal pred leti, da bo treba začeti malo drugače funkcionirati, razmišljati, delovati, sem poskušal najprej svet, spremeniti, speglati, ono spraviti ured, revolucijo na fakulteti, diplomo napisati, kjer bojo vsi prebrali, politiki sploh ni upoštevali. Pa več, ko sem bral o različnih elitah, o bankirjih, bolj sem bil šokiran, ker sem dojel, da se veliko neprijetnih stvari po svetu dogaja in da ne bom mogel čisto vseh ured spraviti v teh 80-ih letih, če mi bojo dane. Po mi pa pride ideja, se rekel neč, Andrej, fino. Svet preveliki, dajmo vred spraviti starše. Žlahta, grih pravlje, enega brata, eno sestro, brat, oče, mama, oni bojo razumeli. In sem se začel v njih zagajati kot tak petelen. Ne, kak to jete, takrat sem začel jesti vegetarijansko presno hrano in sem se začel v njih ne, poditi, kak to jete, kva imate to trupla na mizi, kaj pa še buhve, še kaj sem zraven rekel. In avtomatsko odnosi groza, horor. Res, prav napetost, ko smo prišli v isti prostor, se je tako čutila napetost. In sem rabil eno leto, leto pa pol, da mi je ena važna lekcija, kjer vam priporočam prej usvojiti. Ne čakati leto pa pol, ali pa 10 let pa pol. Ne poskušati nikogar spreminjati v življenju, še posebej ne poskušati spreminjati staršev. Ne poskušati tega delati. Ampak jih dejmo sprejeti takšne, kakršne so. Točno takšne, kakršne so. In probite jih videti kot osebo, kot dušo, ki trpi, glede marsičesa, ki trpi zato, ker so starši z njo grdo delali. Jaz, kar malo boljše razumem, kak je recimo dedek delal tudi naš za očetom. Enem od predaven, spet, in to gre naprej, kak je pradedek delal s dedkom, pa kak je pradedek delal s pradedkom in lahko prideš do kam daleč. In vidiš, da so nesporazumi večinoma nek rezultat čudnih okoliščin. In imamo mi to priložnost, da to neko družinsko karmo čudno presekamo, da začnemo sami pravilno funkcionirati. Kaj pa je pravilno? Če sem preveč abstraktno, povejte, da konkretiziram, kar kol govorim. Pravilno pomeni to, da začneš svoje življenje živeti. Na tak način, da hkrati poskušaš elegantno pomagati staršem, ampak ne toliko za ceno tega, da ti zmanjka energije, prostora pa entuzijazma za to, da lahko svoje dolžnosti narediš, kar jih imaš. Svoja dolžnost pomeni, recimo, jaz imam dolžnost, evo, očitno nekako mi je davno, da z ljudmi lahko do neke mere kvalitetno delam. In zato je moja naloga, v Bhagavad Gita je citat, pravi, boljše upravljati svojo dolžnost nepopolno, kot pa dolžnost nekoga drugega v popolnosti. Zapravo, jaz bi lahko, recimo, fantastično nekaj, kar ima moj oče za narediti, upravo. Recimo, delo v vinogradih, sadonjakih, ali pa, ne vem, ostale stvari, kar ima za okrog hiše narediti. Ampak, če bi na račun tega ignoriral tisto, kar imam pa jaz za narediti v tem življenju. Zapravo, očitno imam za predavati, za kaj napisati, za ljudem pomagati. Ne bom zadovoljstva čutil. In ne, povejte mi, če poznate ta občutek. Ne glede na to, koliko pomagaš včasih staršem, da si vsak dan na trgatvi, vsak dan, ko se drve prepravlja, vsak dan na košnji, na vsakem rojstnem dnevu, pa enkrat ne prideš,
pa reče, ker ja, Vanja, Tjaša, Špela, nikoli te ni, ko te rabimo. Nikoli te ni, sam za sebe živiš. Sam do tebe ti je. In te kar malo se začutiš, pa čaki, te pa oče, a ti spoh, pa si, a nisi opazil, da jaz sem celih 20 let, 25 let sem bil stalno okrog, ampak vidimo, da nimam, jaz imam svoje noge, svojo glavo, svoje srce. In ko sem na enem od predavanj slišal, na kjer ga se je tudi moja draga babica odeležila v Sevnici, in začne med predavanjem babica govoriti tak, pravi, veš, Andrej, Stojan, moj oče, je hotel postati policaj. Samo Peter, Peter je pa dedek, ni tega pustil, pravi. In je mu bil kar težko ene stvari sprejeti. In tudi jaz danes vidim, zakaj je oče pri men, se pravi, to je evo, nek ta družinski vzorec, ki ga je končno treba malo razrešiti. Pri men se je ista stvar ponovila, se pravi, oče je imel takšen vzorec, da njega ni podpiral njegov oče, malo je posegel mu in v izbiro poklica in v šport in naravno je pri njemu se ista stvar zgodila. To je njegova lekcija. Jaz ne bom njega teh lekcij učil, pač ima svojo šporo. Jaz sem to k sreči identificiral. Aha, leto se meni dogaja, zdaj tukaj je naloga, da ne bom poskušal samo kimati doma pa biti brez hrbtenice v vsakih situacijah, ampak da bom probal vse zaživeti na svoje. In spoh na začetku, ko delaš korake v smer stran, mogoče malo od familije, biti pripravljen, tolerirati mogoče začudenje, ali pa ne, kakšno energijo čudno, kakšne opaske neprimerne. In zato verjamem, da je, sploh kak vi postopate, recimo, kjer je kakšna odvisnost emocionalna, ker pride do poseganja v vas, kaj narediti? Jaz verjamem, da odvisnost v odnosih, ali pa ta materializem je šel tako daleč v teh desetletjih, da celo otroke svoje, že za svoje, podnarekovaje, otroke za našo last smatramo. In starši niso uspeli videti tega, da nismo mi njihova last, ampak da smo odgovornost njihova. Odgovornost, to pomeni, da je naloga, dožnost njihova, da nas okrepijo, temeljno pomagajo postati, pa nas pa v svet spustijo. V svet spustijo. Ne? In ko sem jaz dojel po enem letu pa pol, delej, Andrej, sebe sprav verjet, ti jej tako kot tebi paše. Spet, če se kjer ga vprašal, povej ostalim, ampak pust starše takšne, kakršne so. Ne jih probati spreminjati. In zanimivo, isti dan, kot sem to dojel, so se začeli oni sami od sebe spreminjati. Malo po malo. Malo po malo. In je prišla nagrada v obliki tega, da sem jih sprejel takšne, kakršne so. Da so tudi oni lahko postopno sprejeli mene takšen, kakršen sem. Tako da, Mark Twain je recimo zapisal, da pravi, pri 14-ih sem črtil očeta, nisem ga mogel videti, nisem ga mogel slišati. Ne. Pravi, pokud sem pa pri 21-ih dojel, kakšen veliki učitelj mi je bil oče moj. Sem mu postal pa neskončno hvaležen. Še posebej kot učitelj v obliki tega, da mi je pokazal, lej, ko se je začel Mark Twain kot čebelca učiti od njega, da vidi, ne, česa ne delati v odnosih z ostalimi. Tako da je zanimiv primer samo pred parimi meseci na prevozih, oziroma na obiske prišel en fant v Ljubljano in je poskušal, bil je zelo izmučen, zmatran, drugače izredno brihten, vidi se mu daleč, da je sposoben čudeže delati, ampak zelo navezan na starše. Vse, kar je mama rekla, on isto probil slediti, delati, ni se znal za sebe postaviti in mu je na račun tega energije zmanjkovalo za to, kar bi on res rad delal, za delo z mladimi isto, za poučevanje, za šport. In sem ga prosil čez čas, rekel, lej, dej, po svojih zmožnostih doma pomagi. Hkrati pa le star si 19-20 let, plus sposoben si, dej, če ti le to možnost dopušča, dej, potrud se, pej, probati čim bolj se osamosvojiti, sploh, če vidiš, da poskušajo starši to prežiti v nek njihov film doma in pejt na svoje. Potrud se, najci eno dodatno delo, mogoče dvakrat, trikrat na mesec delaš, pa zbereš na račun tega za tisto minimalno stanarino in gremo. In staršem to ni bilo všeč, kar sem jim povedal. Prej so mi bili zelo naklonjeni, pol pa kar naenkrat mi niso več niti klicali, niti nič, niti pozdravil na Facebooku, videl, sploh jih ni bilo bliz. Pa pa srečam na enem izmed, ko sem šel pa na kosilo v Ljubljani pred restauracijo tega fanta pa mamo, tak naključno bi nekdo rekel.
In vidim, fant cel zmeden, kar ustrašil sem je, ko me je videl. Pa sem vprašal, ko pa je, ne, zakaj, ko to, mama ga zraven. Ja, prav, živčen zlom sem doživel, sesul sem se čist pred kratkim. In sem si sam mislil, sem rekel, lepa, vidiš, kam vodi to, ko veš, kaj bi bilo treba narediti, ampak delaš kontra. Delaš kontra. Zato, dejmo ne tega pustiti. Drugače pa velikrat, tudi pa, zdaj pa, da bom jasen, starši naši si zaslužijo poseben status, spoštovanje, ampak Hakimov, Aleksandar Hakimov piše, ne starše spoštovati mogoče za to, kakšne kvalitete imajo, sploh če imajo sumljive kvalitete. Sploh, če vas kakršnikoli degradaciji v smerih, ali k alkoholizmu, ali k, da je to nekak standard družinski. Ne tega spoštovati, pravi. Spoštuj njihovo pozicijo. Njihov položaj. Spoštuj pozicijo, da so te spravili gor, da so ti dali verjetno 100% vsega, kar so ti lahko dali. In to nared. Ker, zakaj to govorim? Ker je izredno važno za psihologija, recimo vedska uči, da je naš uspeh v življenju zelo povezan z odnosom do očeta. Pravi, če imamo uspeh, odnos z očetom kvaliteten. Zjutraj sem za eno skupino predaval trajno brezposelnih. Verjamem, da je eden od vzrokov, zakaj smo trajno brezposelni. Tudi v obliki tega, da ne znamo kvalitetno spoštovati avtoritete. Avtoriteta, prva avtoriteta sta nam pa oče pa mama. In zdaj jaz razumem, da jih ne znamo pravilno spoštovati, ker sami ne delujejo tako, ko bi mogli. Zato je pa naloga tukaj na nas. Da probamo videti pa kako, zdaj pa navkljub tem, da imamo se prav takšne karaktere zelo, zelo različne. Kako jaz vse lahko razvijem spoštovanje do njih, se prav, da jih bom rad, spoštoval jih bom, ceno jih bom, hkrati bom pa še bolj kot njihovo mnenje spoštoval neko naravno zdravo kmečko pamet. Ali pa više zakone, ali pa božje zakone, bi nekdo rekel. Reče se, da vedno treba pravilen vrstni red postaviti. Prvo so vedno, se prav, svete stvari, sveti zakoni. Potem pa znotraj tega pa, kam se umesti pa družinski odnosi, pa vse, kar spada zraven, je pa sekundarno. In zato je naša naloga predvsem te najviše zakone probati slediti. Uči pa, se prav, sledi, pomagi staršem, upoštevi jih, sprejmi jih, ne pa postati oproda ali pa postrešček. Ampak na svoj način si ureja življenje, kar avtomatsko vključuje, da si pozoren, uvideven, senzibilen in pa kukor se da ljubezniv tudi do domačih poleg tebe. Zelo važno. In jaz sem pred leti eno zanimivo situacijo, kjer z bratom smo večkrat kosila okrog vinogredov smo imeli, še maj, danes jih imajo starši. Ne vem, 5, 6, 7 in en dan nisem imel časa pokositi cel vinograd, pa mi reče oče. Je rekel, alo Andrej, ne, če nimaš cajta cel vinograd pokositi, dej sam ob cest pokos. Sam ob cest pokos. Ne, ker je zelo važno, ne, kaj si drugi mislijo, sploh to, staršem. Zihar je že kjer od vas na leto na kakšno kritiko. Kva, tvoj pop pa vegetarijanc, kva nič ne pije, to je zihar kaka sekta, kva so to oni, hare, hare ali kaj. In vidite, kak starši včasih še posebej to boli, ko kakšno tradicijo družinsko. Ja, pa smo mislili, da boš ti to napelo naprej, pa ne se dati tukaj zmotiti na to, da ne pustiti, da vam na emocije kdo pritiska, da v vas občutek krivda vzbuja. Ne tega nikoli pustiti. Ker kdo je za naše občutke odgovoren? Jerica, Aljaš, Mateja, Tjaša in postali. Kdo je za naše občutke odgovoren? Kdo je za življenje staršev celo odgovoren? Kdo? Kdo je odgovoren? Jaz ali kdo drug. In ne nikoli pusti, da nekdo drug na tebe prelaga odgovornost za svoje lastne probleme. Ne si tega pustiti. Ja, pa smo mislili, neč mislili, hvala, da ste me imeli na umu, ampak jaz imam svoje. Enega prijatelja je oče razdedinil, ker je začel drugo kulturo slediti. In prijatelj je še danes v šoku. Šoku, razočaran, ker ima oče velik parcel posesti, a njega je razdedinil. Je rekel, raj pustim tam, ne vem kjerem, kukor pa da tebi dam. In sem rekel, le, a ni to fajn, nisi na tak način zdaj vezan tam doma, da bi mogel nekje se stiskati z nekom, če vidiš, da ne grete skupaj, a ni boljš, da si lahko po svoje življenje organiziraš. Ne? A ni to boljš? In na nas pa je, vse se reče, poznate ono, kdo te je prizadel? Prizadela so me moja lastna pričakovanja. Pričakovanja na naš način, aha, pričakuješ podporo v strani staršev, razumevanje. Ampak reče se, karkoli bi rad dubil od starih, dej ti to drugim. Zaprav, če bi jaz rad podporo strani staršo dubil, moram najprej podporo njim poskušati dati. Zato je rekel, čaki, to ni res, oni so starejši. Starejši, ampak če vidiš, da imajo telesa starejša, drugače po
nekih ostalih lastnostih, pa ni videti mogoče, da bi bili ne vem koliko starejši, pa jaz se upravičujem, upam, da se čuti, da spoštljivo, ali pa saj planiram spoštljivo govoriti. Ja, naravno bi bilo, da bi starši nas ene stvari učili, ampak če vidite, da smo zadnjih par generacij malo ene lekcije preskočili, dajmo mi probati tisto dati, kar bi radi od njih dobili. In kar bi rad dubil, dej najprej od sebe. In štirje koraki gradnje zaupanja v odnosu starši, po Tursunovo so, najprej jih sprejmi, takšne kakršni so. Če jih ne moreš sprejeti ta moment, taki ko so, zmanjši družene z njimi. Namesto, da se vidiš vsak dan, vsak teden, se vidi enkrat na 3-4 tedne, da boš lahko v odsotnosti začenil razvijati spoštovanje do njih. Ker vidite, kak, recimo, ko, pad, ko greš v kako bolnico, ko kdo zboli, ko kdo umre, takrat se šele začne hvaležnost, takrat so za ja, pa zakaj nisem prej, pa zakaj pa obžaluješ. Da ne bomo obžalovali nikoli nič. Dajmo danes tukaj sprot odnose imeti razčiščene. Tudi če drugi nas mogoče ne marajo, ne spoštujejo, dajmo mi vse njih radi imeti, spoštovati, sprejemati jih. To je na nas, to ne rabimo nobenega certifikata za to, da to naredimo. Dajmo to začeti delati. In gradnja, drugi korak, ko nekoga sprejmeš kakršen je, ga lahko začneš spoštovati. Wow, sprejel sem ga le, takšna pa takšna je mama. Te stvari, malo ga biksa, malo tablete za živce, meni je težko srce, se mi lomi, ko to dela. Ampak to je očitno njena pot. Jaz, če bi rad komorkoli pomagal, rad ga mej, s tem boš najbolj nekomu pomagal. Rad ga mej, ne v obliki ono, ja pa bogama, ampak v obliki, da jo podpreš, razumeš, spodbuješ, motiviraš, da je kaj lepega prineseš. Domov, ko prijete, vedno prineste kakšen kos hrane, z ljubeznijo pripravljen. Jaz, ko prijem domov k sorodnikom, vedno cela žlahta že ve za te kekse, ki jih od menih odobim. To je cel pretlažnik teh keksov, 10-12 komadov ponovat. Sam talaš, teti, sestrični, detko, bratrancu, oče jih namara, mami, sestri. Ne? In drugim dej tisto, kar bi oni radi dali. Videl sem očetu, sem nekaj časa poskušal uturiti te piškote, pa kekse, ampak jih ni maral. Ker sem tudi eno stvar dojel. Da, mi poskušamo drugim dati nekaj, kar mi hočemo jim dati. Ampak zlato pravilo se uči, da deli z drugimi, kot želijo drugi, da delaš z njimi. Kaj to pomeni? Jaz očetu recimo prinesem kakšnega pivja, brezalkoholno pivo recimo. Ker vem, da to on rad vidi. In izven svojih načel, se pravi, ne stopam, ne bom mu recimo alkohola nosil, ker ga sam ne podpiram, bom pa nekaj prinesel, kar je tudi njemu takšnega bliz. In kadarkoli komuniciram v odnosih starše, jim pristopam s kakšne pozicije, ne s pozicije, oh, Andrej Pešec, ho, predavatelj, avtor dveh knjig, Tudi nekaj časa sem to probil delati, kot tak tele. In sem se v njih zaganjal in nobenega efekta pravga. Napetost. V zadnjih par let, ko pridem domov, sem jaz v poziciji sina pri njih na obisku. Se pravi, na ponižen način pristopam, na spoštljiv način. Ko očeta vidim, prvo, kar je, ga objamem, prašam, kako si. Vse ok, lahko je naredim za tebe. Ne? Mamo, objamem, vidim, da sploh niso bili vajeni se na beden objemati, da v več let, ko sem detka pred leti na eni izmed na bencinski, pred parimi leti mi je rekel, dedek, pa imam ga zelo rad, je rekel, ko sem bil mlad, si tukaj obeto, prav tole, kar je pa zdaj, ni pa ničemer podoben. To je bilo v letih, ko sem prišel z avto prikolico, z avtom k njemu, gnoj na filat iz hleva, ker sem takrat sadonjak smo širili. In meni to spet preveč ganil, vem, da dedek hoče dobro, avtomatsko se je ustrašil malo, da sem, ne vem, kakje čudne kroge zapadil, ker sem začel hrano drugačno jesti, ker sem začel drugače razmišljati. In ko sem ga objel prvič, so prav tak šokiran je bil na pozitiv način. In videl sem vse v zagočeh. Še posebej zakaj, ker je bilo to nekaj pol leta, leto zatem, ko me je takrat tak grdo uprav, da tudi ni pa ničemer podoben, ker mu nisem tega zameral. Nisem tega zameril, prosto vem, da le dedek dobro hoče. Iz tega razumevanja, pač kaj to so, ljudje svoj čas, kako so pa, spet imamo starše različnih gunah, se reče. Ene zelo razvite, zelo take plemenite, napredne, inteligentne, sočutne, empatične. Imamo pa tudi tiste, ki so zelo taki pasivni, ki so mogoče za časom, glede marsi česa. In je tukaj na nas, da znamo se primerno njim obračati na osnovi tega. Da se znamo njim obračati. Tega videa ne deliti za ostalimi, Aleksandrem pa nekateri ste poskušali ga deliti, zato ker je samo tistim namenjen, ki so se prijavili na ta video in ga ni možno deliti. Če imate karkoli mes za vprašati, za komentirati, vprašajte, komentirajte, podelite, sploh kakšne osebne dileme. In je, vidim,
Ker je rekel Gandhi, da če bomo delali z drugimi, se pravi oko za oko, prav cel svet bo slep. Cel svet bo slep. Zato tudi, če drugi delajo s tabo, gredo deliti z njimi lepše. In tretji korak je za gradnjo, se pravi, ko začneš nekoga, prvo smo rekli, sprejeti, spoštovati, tretja je zaupati. Tako se lahko zaupanje zgradi. Dam lahko en primer. Če želimo mi, da bojo pa starši nam zaupali, moramo pa mi poskušati njim dati en korak, eno stopničko, dlje biti od teh točk, kjer sem naštel. Se pravi, vse štiri točke so sprejeti, spoštovati, zaupati in pa rad imeti, ljubiti. In če želimo mi, da bojo oni nas nam zaupali, moramo mi biti en korak pred njimi, se pravi, jih imeti brezpogojno rad. In sam sem naredil eksperiment pred parimi leti. Prišel sem domov, ne vem točno, zakaj sem se takrat odločil, en korak v življenju precej važen. Modrost uči, da je naš uspeh v življenju odvisen v polovici od blagoslovov dobrih želj naših staršev. In to je en dodatni mehanizem, ki dela na temu, da nas usmerja v to, da se z njimi lepo razumemo. Nima veze, kako različni smo si. Vedah je rečen tudi, da so v preteklosti ljudje s tak različnimi profili, kot jih imamo danes v družinah, na različnih planetih živeli. Danes pa znotraj iste familije imamo take različne profile, ki... In tudi, zakaj do tega pride? Reče se zato, ker mi v preteklosti, v preteklih, ne vem, izkušnjah življenjskih, življenjih, nismo živeli točno tako, kot bi mogli. Mi smo zato točno v tako familijo prileteli, ki ustreza nekim našim izzivom. Spet jaz upam pa verjamem, da niste rabili iti skozi najtežje preizkušnje življenjske. Četrt paro, četrt posamezniko danes je šlo skozi spolne zlorabe, skozi druge vrste zlorab. In če ste dali te zadeve skozi, jaz resnično, srčno upam pa verjamem, da boste pristopili med ljudi, recimo, kjer vas lahko res nahranijo in emocionalno in duhovno in probali odpustiti staršem vse, kar je bilo neprijetnega z njihove strani, vam, nam poslano. In se naučiti lekcijo, umehčati srce, okrepiti in iti preko tega. Starše pa videti kot nekoga, ki ni znal boljš, ki ni znal drugač. Ni znal boljš drugač. In jim biti hvaležen za vse, kar so nam dali. In ko sem ta korak delal, sem jim ene zadeve šel, se pravi, za upus, vprašal sem jih za nasvet. Prav najavil sem se doma, pridem na obisk, nekaj bi vas rad vprašal in važen korak delam. In me zanima vaš pogled, kaj mi svetujete. Pa prvo so bili presenečeni, od kje zdaj nas, ko pa ne, ponovac je vse po svoje delo. Pa sem pa rekel, lej, ne, mama, oče, jaz bi tudi rad, ko bi imel otroke svoje, bi tudi rad videl, da mene ne, na liniji vpraša, ne, ali Andrej, kaj narediti, ne, kam iti, kdaj to, kdaj uno. Na liniji sem zato rekel, ker mi je eno izmed imen zelo všeč. Na liniji pomeni lotus v sanskritu. In mi bi bil všeč, če me vprašal, nekak, ne, kak se ti tale punca zdi, ne, kak se ti tale šola zdi, kam misliš, da bi bilo za mene dober. Bi mi bilo všeč, da me otrok to vpraša. Spet, če bom jaz z njim lepo delal, je večja verjetnost, da me bo to, ne, punca ali pa fant vpraša. In ono, poznate, pride fant domov staršem, oziroma najprej prijatelj malo pojamra, reče ti, ne, kolega, ti, Tomaš, pripeljal sem prejšnji teden eno dekle domov, ampak mama rekla ne. Ne, pa reče kolega, res, ne, in ko si kar odal se, ja, sem odal, sem pol še eno pripeljal, ne. In reče kolega, ne, ko je rekla, ne, pol mama, je prav, ne, je rekla tudi, isto, ne, to pelje, je rekla, vozi, Miško. Pa prav ne vem, zdaj, ko naredim, ne, ko ne naredim, mama, neč, ne pa še, ko zdaj. Tudi ste opazili, mama, naš partner je izredno soroden večinoma našem očetu po mami. Izredno podoben. Že zaradi tega je fajno, da razčistimo odnose. Da mi na zdrav način vidimo vse to, da ne bomo rabili lekcij, ki bi se jih mogli pri starših naučiti, kasneje učili v odnosu do partnerja ali pa do otrok. Zelo važna poanta. Da ne moremo pobegniti pred ničemer. Reče se, da ne moreš pobegniti pred svojimi preizkusi, pred svojimi izzivi življenjskimi, pred svojo karmo, bi rekli na vzhodu. Ne moreš pobegniti. Lahko pobegneš pred njo s pomočjo znanja, s pomočjo duhovnega napredka. Takrat tako se nadide vse to. Pa reče, nač, dej, tako pripelj domov, kakršna je mama tvoja. Točno tako pripelj, isto, prav, isto pripelj. Pa prav, pa se to sem glihkar naredil, ne? Glihkar. Ja in, je prav, oče je rekel, da ne bo vredi. Oče je rekel, da je odpelj, spoh odpelj, ne pride upoštev. Pozabi. Malo za hec, malo za res, ampak. In sem opazil, kak so mi starši neverjetno veseli tega,
da sem jih vprašal za nasvet. Čeprav so rekli, da mi to vse niti ne vemo, kaj bi, sej sem le, sam si star, dosti star, brihni si, sej se vidi, da veš, kaj delaš, lej, nared, imaš našo podporo. In zanimivo. Se pravi, zato, ker sem jaz njim zaupan začel, ker so videli, da jim zaupam, so začeli oni meni, se pravi, sem dobil nagrado po teh štirih korakih, kjer sem opisal, spoštovati so me začeli. Spoštovati, čuti. Na začetku nisem tega čutil, so se malo norce z mene delali. Ko sem prišel nekaka družinska sreča, ne sem prav čutil ono, da tak, nisem zaželen, da ne pri starših, ampak mogoče pri kjerih ostalih sorodnikih. In obratno sem pa pri, zdaj, v parih letih, ker sem sam začel lepše s vsemi sorodniki delati, se prav čuti, kak je tak zelo prijeten, spoštljiv odnos imamo med sebojem. In do tega prišli, ker sem jaz ne njim dal samo spoštovanje, ampak sem jim dal več od tega, se prav, celo zaupal sem jim. No, kljub tem, da sem tvegal nerazumevanje, ne, odsotnost podpore. In vidim, kako neverjetno moč ima res, če kombiniraš zdravo kmečko pamet, znanja vedske psihologije, razum, srce veliko, lahko človek izredno hitro dela neverjetne korake naprej v življenju. Neverjetno hitro. Potem, evo, drug primer je imela kolegica, bila takrat stara enih 17-18 let in starši so stalno v njo probali, ja pa zakaj greš to študirati, pa tja pet in je bila na meji živčnega zloma. Večkrat si je probala žile rezati, probati življenje končati. In so jo sicer že probali seliti po raznih CSD-jih, pa tam pa rejništvo, pa tam pa tja, ampak smo probali drugač pristop k temu. Lej, doma niso bili nasilni starši, bili so psihično nasilni, kar je še hujiš kot fizično. Ampak prosto sem jo, dej, dok se ti življenje ne uredi, dok ne greš na svoj faks, dok ne greš študirati in pa od doma, je deli na temu, da boš, se pravi, čim več časa, recimo, ko si doma, bod v knjižnicah, ne, bod v prid domov za pozen zvečer, recimo, pa takrat zbere energijo, pet do očeta, ubijen ga, čeprav je mogoče čudne vole, spet, če je nasilim fizično, se resnično izognite takim situacijam, hkrati pa tudi preučite, kako delovati, sprav sploh kot hčer, kako funkcionirati. Sem opisal v knjigici ženske moške, kjer na kak način sploh kot dama z očetom komunicirati. Izredno važno to vedeti. Ko z očetom komunicirate, drage dame, večinoma poslušate, bod iz ženske pozicije z njim govorite. Se pravi, dete mu občutek, da skrbi za vas, da ga cenite, da ga spoštujete, da upoštevate njegovo mnenje. Bote videla, evo recimo sestra je pred kratkim nekaj prehlajena in je rekla ti, oči, vse naredi, kar prav, kar upravičuje se mi, ko ga ni doma, ko vse bi naredil za mene. Pa se rekel, pa ja, ne vidiš. To je pristop, preko kjer ga do očeta pristopaš. Da ga za nasvet vprašaš, da ga prosiš za pomoč, sploh kot hčerka. Ne pa, da ga probaš komandirati, pa zakaj to, pa zakaj uno, pa zakaj. Je kar težko včasih, ko vidim, kak si po nepotrebnem gazimo, se pravi, odnose. Samo zaradi malih, zaradi vpliva našega ega, zaradi bolečine prevelike, zaradi energije premalj, pa zaradi znanja premalj. In na tak način pristopite. Lahko vam povem praktičen primer. Recimo, evo, prišla je hčerka od enega gospoda domov, recimo, zvečer. In njen oče je bil tak, ne, mal fajhn, mal vsekan. In nimo pa nič takrat poskušal, ja pa spet si pil, pa je treba tega, pa treba celo, ko sem živel pred leti, so se tepli nad menoj. In vedel sem, da se bo stepli, ko sem slišal, kak se hčerka odrasla pogovarja z očetom. Sem sam rekel, ne, to ne bom, ka, to bo začel pokat. In res, pol minute, puf, so se začeli tepst. Sem policaja poklical. In vem, da nič rešil dolgoročno, ker se bo drug teden sam še bolj stepli, ker je prej eden policaj klical. In sploh v situacijah, ko so starši, recimo, takšni, kot hčerka pristopiti do očeta. Kot hčerka. To, kako to delati, konkretno sem v knjigi opisal, zelo priporočam, knjigica je tudi tukaj za mano, ženske, moške. Izrazito uporabno znanje, zakaj? Ker mi, kadarkoli smo v odnosu do staršev, moramo je pravilno jim pristopati iz ženske pozicije, se pravi iz uno spoštljive, ponižne pozicije. To. Hkrati pa v kombinaciji s tem, da imaš svojo pot v življenju, da ne delaš kompromiso tam, kjer jih ne bi smel delati. Zdaj pa kako pa to narediti? Ej, draga, ljube duše, tukaj je pa malo uporabe zdrave kmečke pameti. Se pravi, seminar poslušati,
Pa pa pogledati, kako se to v moje življenje aplicira. Kam tukaj zdaj jaz pašem? Kaj ne zdaj jaz naredim glede tega? To. In ja, mi vidimo sebe v take luči, v kakršni nas vidijo starši. In če se, vidijo, če se mi so starši, ja, lega, ne pridi prav z tepe, ne želeni otroci, smo bili najverjetna večina nas, evo bom kruto iskren. Reče se, da v teh časih je cirka 60% otrok, ni zaželenih otrok. Ampak je, nekako smo prišli, pa ne, kaj če zdaj, če je že prišel, ne, ga bomo pa imeli, ne. In se to odraža, če smo mi že v trebuhu čutili, ja, da me doma mogoče ne podpirajo, pa ne razumejo, pa ne želijo, se to na naši samopodobi odraža. In dragi prijatelji, pejmo preko tega. Jaz ne pravim, da imam te iste stvari doma, mogoče v neki mali meri. Pejmo preko tega, dejmo dojeti, kdo smo. Dojemi ti, da niti nisi ti na absolutni ravni. Milan, Darja, Alenka, ta pa ta, ne vem, Erazem Predjamski, pa ne vem, ta pa ta, pa Šporarjeva Joža, ampak da je vsak izmed nas izvorno, smo mi vsi imamo božanski izvor. Vsaka duša je božanskega izvora, je večno z Bogom povezana. In v okoliščinah, kjer smo se pa znašli, imamo pa pač trenutna etapa, kjer imamo nekaj se zanaučiti. In ceniti vse okrog nas, spoštovati, hkrati pa vedeti, kdo si. Ker verjamem, da je nekdo, ki ve, ki čuti, kdo je, ki tudi živi skladno s tem. Ni govora o nizki samopodobi. Ni govora o strahu. Ni govora o tem, ja, pa zakaj me ne razumete, mama, pa zakaj me podpiraš, kaj te briga, če te ne razumete, ne razume, kaj zdaj, pusti primer, svoje življenje ima, rad jo mej, ti probi njo razumeti. Ti pa probi sebe razumeti. Ko boš sam sebe razumel, ne boš rabil razumevanja strani staršev. Ampak karkoli bo, bo luksus, wow, hvala vam, hvala vam. Če bom jaz sam sebe razumel, če bom jaz čutil, vedel, kaj imam zadelati. To je to. In opazil sem, kako globoko se prerije, prerine včasih mnenje staršo na nas. Ko sem začel javno predavati, na prvih, recimo, ko sem mali, nisem govoriti mogel normalno, zanimivo. Ne pa ne. In sem opazil, da se mi je začel to ponavljati čez par let, v predavalnicah, v učilnicah, kjer so bili gosti, Portorožu pred leti 400, 500 gostov, normalno predavo. Pa pridem pa na televizijo pred leti, pa se prav čudim, kadarkoli sem na radiju, v televiziji bil, prav ono, kot da sem, kot da nisem to jaz. Pa tak napet, pa tak cel prestrašen, pa cel tak. Pa študiram, pa še kolega mi reče, Andrej, tukaj na radiju, televiziji slišim, to nisi ti. To, kot na predavanjih, jaz te v drugi luči poznam. Pa doma res tuhtam, pa to res nisem jaz, kaj je to, kje, zakaj na televiziji se to za, kaj je to kamerco tak. Pa mi pa sem kliknil v eni situaciji. Ja, dojamem. Na predavanjih, evo, se vidi, kdo je tukaj. Čeprav ima tudi, evo, mama ima in sestra ima, da stop in babica, da oče nima Facebooka, vse sem jim odprl. In tudi vprašal njih, vam je všeč, vam je ok, če delim znanje naprej, če delim literatu, ja se rekel, če tukaj namaga sam del. Nisem šel kar svojo glavo, ja bi mi svet rešil. Kako prijatelj, naredil veliko neumnost. Predno je na prav način razumel družinske zadeve, odgovornosti, dolžnosti, vzroke za to, zakaj se kaj naredi, je knjigo napisal in v tej knjigi krivil babico starše za marsikaj. In se mu je fejst poslabšalo stanje potem, ko je knjiga šla, ker je napačne stvari delil naprej ostalim. In je zato tako važno, da tukaj dojameš vzroke vsega. In ko sem dojel, da mene je strah tega, zato štekam na televiziji pa na radio, ker se bojim, kaj bo oče si mislil, če kaj ta zga rečem, pa bo. In sem pazil, da sem globoko vseb še kar otrok, star 5-6 let, ki če bo kaj naredno narobe, bo prišel oče, pa ne bo čokolade tist dan, ali pa ne bo treninga. In sem pazil, o, pa jaz sem psihološko še kar na nivoju 6,5 let starega otroka. In sem dojel, neče se bo potreba tukaj, ima. Sem malo začeti za sebe postaviti, a ni res. Ali boš vse v življenju postav, ne, neka, kako se reče, marioneta ostalih, prestrašen, bal se živeti to, kar si, ali boš zaživel. Hkrati pa vzel v obzir emocije pa okus ostalih, ampak ne preveč tukaj, ne preveč. Jaz verjamem, da glavna naša naloga je zaživeti v prvi fazi kot, se pravi, svoje področje odkriti v življenju, se pravi, talente, drugo, v družini pravilno začeti funkcionirati, se pravi, pravilno kot sin, kot hčerka delovati, se pravi, imeti svoje žene, pa hkrati pa izkazovati spoštovanje v določenim, ne, ostalim ljudem okrog sebe. In pa tretje, kot oseba začeti pravilno funkcionirati. Glavna naša naloga. In odkar sem te zadeve takrat razpucal, aha, vidim, mene strah blokira pred mnenjem očeta mame.
odkar sem začel na tem delati, ko sem prijatelju tudi malo pojamral o tem, je rekel, lej, ti tak ali tak zdaj že veš, da je tvoja naloga najvišje principe slediti. Da imajo pa ljudje svobodno voljo in ne moreš vplivati na to, kaj bo oče, mama včasih rekel. Probi pa biti spoštljiv spet, ne? Hkrati pa ne poskušati nikogar od njih samo zadovoljiti, ampak spet deli na to, na tem, da bo to v čim večji meri možno. Probi pa zadovoljiti, deli tisto, kar intuicija pravi, deli tisto, kar je v modrosti priporočeno, deli tisto, kar Bog v svetih spisih uči. In to ti bo dal moč, to ti bo dal. In celo, ko govorimo o starših, vse kulture stari učijo, da naša prava starša sta, se pravi, divine couple, je tako lepo rekel, Bhakti Tirtha Swami, dr. John Favors. Se pravi, božanski par, izvor, kakorkoli mu rečete. Tak. In sam, ko pridem domov, nisem noben predavatelj, ampak sem, se pravi, nič na prvem. Čeprav bi lahko in marsikaj povedal, ampak opazim takoj najprej, kam oče lepo okrog hiše pospravljen, kako dobro zgleda. Prav resnično, vedno boljše, vsak let lepše zgleda. Sem vprašal ti, oče, kaj pa, vedno lepše si, kaj je zdaj to? Kaj delaš? In sem opazil, kako mu je všeč, ko sliši pohvalo, ker zasije. Ker ni bilo mogoče tukaj navada, da doma en drugega pohvalimo, ker se je bolj iskali probleme pa napake, ker smo bili vajeni vsi tega iz ne vem koliko generacije prej. Ne. Potem, dragi gospodje, ne pustiti doma, da vam starši perilo še perejo, da vam mamica položnice plačuje. Tega sploh moški ne bi smeli si pustiti. Ne bi smeli si pustiti. In pa nikoli reči staršem, mama, odpuščam ti. Ne, tega nikoli reči. Zato pa rekli, čakaj, zakaj ne, Andrej, a ni treba odpustiti staršem? A ni res? Če ste me natančno poslušali, nisem rekel, da jim ne odpustiti. Rekel sem, da jim ne reči, da jim odpuščate. Ampak rajš jim rečemo, draga mama, hvala ti za vse, kar si mi dala. Hvala ti iz srca. Jaz sem, evo, v eni fazi naredil veliko bedarijo. Rekel sem, mama, ti sploh nisi moja mama, veš? Pa me gledajo tako, kva? Ja, ti nisi moja mama, veš, mi smo vsi duše, pa zdaj si ti teh 100 let, imaš to čast, da si lahko gleda čudno. In sem rabil več let, da sem ta odnos zgladila. Pa sem še znotraj tega fanatizma čudnega, rekel v eni situaciji, mama, odpuščam ti. Pa si mama čudno pogleda, pa ko pa jaz čas pomislim, kaj odpuščam? Mama se je za mene žrtvovala, na gasilske vaje vozila, v glasbeno šolo, na treninge, nigde ni. Pa ta pop odraste do očeta, ko je oče me probil sankcionirati, kaznovati, se pravi, ne greš nikamor, je mama se na mojo stran postavila, se pravi, napaka to njena. Ampak videl sem, kako je spet dobro hotela, ampak na čud način. In probajte si zamisliti, kako se ti nekomu zdi, recimo, evo, Darja, imaš otroke, ne vem, za ostale, Jerica, imaš svoje otroke, vse daš za njih, pa frajer odraste, ali pa postara, kako bi bilo prav, par let mine. Odrastel še ni, ker če bi odrastel, se ne bi tako obnašal do tebe. Ker verjamem, da tisti, ki je res odrastel, bo spoštoval starše takšni, kakršni so. To ne pomeni, da bo zdaj, kak ne rečem, odvisno od ostalih. To pomeni, da nisi odrastel. Če odrasteš, pomeni kaj? Da imaš svoje življenje. Da si spoštljiv do vseh, še posebej do sorodnikov, še posebej do teh dveh oseb, ki sta te gor spravljali, ki sta ure in ure, ki sta ti plenice menjala. Ki sta tvoje bruhanje povsod brisala. In navkljub vsem, kar si dolgo zraven, še neprijetnega, probi dojeti eno stvar. Modrost res uči, da starši so ljudem marsičesa v veliki meri posebitev tega, kar smo mi mogli dati skozi v življenju. Celo učijo spisi, da si vsak od nas sam zbere starše. Zdaj pa rekel, čakaj, pa jaz se ne spomnim nobene izložbe tam, da bi bila kje v centru Ljubljane, pa da bi rekel, aha, tale dva, kjer bi si zbral starše, ki so ostri včasih. Zato je tako važno, da začnemo čisto živeti in da naredimo red, kar se tiče odnosov. Najbolj važna znanost, sem vesel, da jo preučujete, znanost o odnosih. Znanost o odnosih. In dajmo raj kot to reči, se pravi, hvala ti, ker ste mi dali vse, kar smo ti dali, kar ste mi dali. Pa, če so vse mali iskreni, bo rekli, čakaj, hvala ti, pa se smo ja. Ne, jaz vem, oče, jaz vem, da si dal več, kot si bil sposoben dati. Hvala ti in hvala ti tudi zato, ker si me toleriral, ker si toleriral, jaz sem to sam osebno rekel, da sem, evo, da sem nehvaležen v kakih situacijah, da ne znam začutiti potreb. Hvala ti, ker toleriraš to, da ne morem toliko časa ti posvečati, hkrati pa, evo, vem, da bi rad, da bom uspešen, da bom samostojen, da bom samozadosten,
Veš, to je cena za to, da lahko skrbim za sebe, da nimam toliko časa več domov hoditi kositi pa pomagati vam, ker imam zelo veliko predavanj, pa da se lahko preskrbim, mi ogromno energije to vzame. In vidim, kako oče to razume. In mi celo reče, dej, sam deli to, kar delaš, sam to je, sam nič mene bo nič furat. Mene bo nič probat, ne, prepričovati. Ok, sprejemam ga. Ne, vede celo učijo, malo zanimivost, da če vsak od nas doseže popolnost, to pomeni, če razvija vse dobre kvalitete. Generacije pred pa za nami vse bo imele korist v obliki tega, dolgotrajno, večno korist. In ko sem to dojel, spuno, prav neho poskušati kakorkoli posegati v njih. Kadarkoli pridem pa skupi, uno spomnim se, pokličeš, oglasiš se domov, hkrati pa imaš svojo uno linijo življenjsko. Res, res močno in osvobajujo. Predvsem osvobajajoče. Zanimivo recimo je, da se celo na našem telesu odraža odnos starši. Celo na našem zdravju. Na levem delu telesa se odraža odnos z mamo. Se pravi, primer, če imamo odnos z mamo neurejen, bojo to ali srce bolj v levem predelu telesa, potem kolegica ima z ramo grozne težave, potem druga kolegica, se pravi, druga kolegica je zelo slabo na uho sliši, zelo slabo. In to sem kasneje opazil, grozno slab odnos z očetom. Zelo slab odnos. In se prav čudim, ker drugače zelo tako inteligentna in simpatična, pa mi ni jasno, kako to, da se ne more poročiti. Ne, prav tako čudno mi je delovalo. In zato, če imate tukaj karkoli za vprašati, vprašajte, jaz moram priklopiti telefon, da slučajno ne bo zmanjkalo slike, predno končamo ta webinar. In je se recimo, in sem opazil, da ima tak slab odnos z očetom svojim. In ker se tak čudno z njim razume, prvo, moža ne more primernega najdeti, in pa drugo, evo, hvala vam za toleranco, da sem malo čarotljalo okrog sebe, in drugo, telo ji dela težave. Telo ji dela težave. Kode. Evo, nekateri ste komentirali, lahko naredimo evo, en kratek interval z vašimi komentarji, plus vprašajte ostali, če imate kaj za dodatke, za vprašati. Se pravi, hvaležnost, Jerica je spostavila. To. Vprašanj nimate? Ok. Se pravi, in ja, ko bomo starši, bomo šele lahko videli dejansko, koliko energije pa koliko vsega je to. Reče se, da pa nekdo, ki ni svojega odnosa starši uredil, razčistil, da praviloma tudi ne želi otrok med svojih do takrat. In opazujte okrog sebe, res. Tisti, ki nimajo urejenega odnosa starši, vse jim malo upira to. Ne, tako da, res, res važno. Recimo pred leti, evo, iskreno lahko povem, ko sem na en obisk prišel, je ena gospa rekla mi, to sem kasneje slišal, Andrej pravi, oziroma to je rekla gostiteljici, tam, kamor sem prišel na obisk. In to me je gostiteljica kasneje povedla, da takoj, ko me je videla, je vprašala njo, kam pa ta fant svojo mamo za razpuca. Ker se je odražal to, kako sem se jaz do nje obnašal, je točno videla, kakšen odnos imam tudi do mame. In zato je, sploh, evo, čez par dni bo delavnica, bo seminar o odpuščanju, zelo povezan tudi s tem, kar danes govorimo. In vidim, kak je, recimo, en primer, resnična zgodba. Pred parimi leti je en fant iz judovske familije je začel drugače živeti, kot so starši to od njega pričakovali. In se ni domov vračal veliko, zalugil se je v punco z druge kulture in nekako pozabil na tradicije družinske, kar je pa doma starše zelo prizadel, ker so bili zelo tradicionalni. In fant se je preselil v tujino, ne, živel po svoje, pozabil malo na dom. Boga pa preseneti v eni situaciji, po parih letih dobi pa pismo od sorodnikov in v pismu piše, da je oče njegov umrl. Je oče umrl. In njega to zaboli, zato ker je imel nerazčiščen odnos z očetom. Jaz imam tudi pri sorodnikih recimo primere, kjer sta ena, men zelo draga oseba in pa njegov oče je, ko je recimo ta gospod je umrl, ne, ampak nista rešila stvari z očetom njegovim. Zaradi nekih tam, en bi rekel, zaradi malenkosti, evo, zaradi par
kvadratnih metrov zemlje. Pa si mislim, pa ni škoda, let le zaradi tega peskovnika, tle si ne odpustimo eni stvari, pa se ne sprejmemo. Ne, radi se imeti malo bolj en druge, kakor se imamo. Radi med sebe, pa v obliki tega, tudi res ne pustiš, da drugi grdo delajo s tabo. Tega ne bi nikoli smeli pustiti. Primer, bom dokončal zgodbo predaj, ne poznam tega bom prej povedal. Prijatelj pa njegova žena. Gre ta na obisk k staršem vsak teden dvakrat. Starši, praviloma, oba, ves čas žalijo, ko sta na obisku pred njih. Žalijo. Grdo žalijo. Jaz ga poprašam, pa, alo, glej, sej, lepo, da greš na obisk, ampak gledaj ti meni pove nekaj. Povej ti meni, kako je smiselno, da jaz nekam hodim, kjer mi narod po glavi se preučujem izrazu serije. Zakaj bi to delo? A je treba tega? A je treba tega? Ja, pa če sta mi... In tu sta sicer osebe, ki sta ena od njih je bila psihologinja. Pa se vprašal, kakaj je to psihologija, da pustiš, da ti nekdo gazi po glavi. In kjer je takšno, se pravi, izkoriščanje ali pa oster govor, ne, prihajate v takšne kroge redno. Ampak biti mogoče malo bolj na SMS-ih pa na občasnih obiskih, enkrat na mesec, enkrat na dva tedna. Ne pa z glavo skoziti, nikjer nikamor se zaganjati. Bom še ta primer tudi kasneje opisal. In ta fant je začutil željo potem, da se osvobodi tega bremena, ki ga je nosil zaradi odnosa z očetom. In je šel na romanje v Jeruzalem. Na romanje. In ko pride v Jeruzalem, očetov napiše eno pismo, ki ga je želel v zid objokovanja postaviti za spomin, da se očetov upraviči za vse, kar sta imela skupaj. In ko to pismo napiše, poskuša pisemce spraviti v ta zid, noter v eno izmed lin, nekako se reče prav, se pravi luknic, špran. In porine ta pismo noter. Med tem, ko je to poskušal spraviti tja na mesto, je en drug listek ven preletel. In on se že najprej, oh, prav, kaj sem zdaj tukaj naredil, sem nekaj predstavil, to je sveta zemlja. In ta listek pobere, pa ga proba čim predati nazaj, ko ga je pa prijel, mu je pa nekak znan material se zdel, papirja, znan material. In tudi znana oblika, znana forma cela. In nekaj mu je dal, ej, dej, prim to preber. Najprej malo krok seja pogleda, če kjer opazuje, in listek previdno odpre in takoj opazi, zazna očetovo pisavo, kjer je oče njemu se v listu upravičil, sine, prosti mi za vse, kar sem naredil, nisem te razumel, nisem te sprejel, verjamem, da veš, da sem dobro hotel, ampak nisem znal drugače. In povejte mi, kakšna je verjetnost, da v celem tistem zidu ogromnem, nekdo točno v tisto lino poskuša noter listek porinti. Kakšna je verjetnost? Praktično nekakva. Nula, skor. Nula, ne vem, 0,01%. Zakaj je do tega prišli? Zakaj sta odnos rešila? Ker sta imela oba v središču svojega življenja nekaj svetega. Ker nista poskušala biti mala komandanta življenja svojega, ampak so jih bolečine, trpljenje, življenje izučila do te mere, da sta si srce omehčala in je Bog osebno za to poskrbo, da sta dobila olajšanje. Čeprav je bil oče že na drugem svetu takrat. Vidite, kako to Bog dela. Sploh, kak se stvari čudežno uredijo. Ladan drug primer. Reče se, da pametna oseba bo vedno probala narediti prvi korak v reševanju odnosov z ostalimi. Ne čakati na to, da se boj starši spremenili. Sploh, če ste vi tisti, ki webinarje gledate, knjigo berete, literaturo, pozorni bote še enkrat. Pazite se literature, ki uči smotane, glupe stvari, ki uči neodgovornost, hladnost, ki uči impersonalizem. Bojte se take filozofije, dejte to na stran. Jaz, evo, bom iskreno vam povedal, ko dobim tako literaturo za darilo, še sam ne vem, vem, da naprej je ne bom nikomor dal, zato ker so gluposti noter napisane. In vem, da knjig sicer uničevati jih ne smem in nekako imam eno svoje skladišče za njih. Bojte se takih čudnih polfilozofij, ki uči ja od pikih iz življenja, ne tega delati, ampak probi vedno zdravilo najdeti. Zdravilo vpraši ljudje, pametne, modre, inteligentne, literaturo najdi takšno. In se pravi, ja, vedno probajo prvi korak narediti. Probati. Jaz, ko sem opazil, da imamo v odnosih starše rezerve, sem probal iskati poti, se pravi pogovore začenjati. Srcem odpirati. Včasih je šlo lepš, včasih je šlo slabš. Potem sem poskušal
kakšne darilce prinesti, hrana sploh človeka omehča. In po parih letih sem pa videl, da je, lej, no, kljub vsemu, kar delam, probil sem že to, pa to, pa to, pa to, pa to, ampak nekak, mama je še kar taka dost, kot da bi se me malo bala celo. Alenka in pa vsi ostali, tudi posnetek bo vsem, ki ste se prijavili na razpolago, še vsaj en teden po dogodku, tako da lahko pogledate in posnetek za naprej vprašanj, sicer ne boste mogli kasneje dajati, lahko jih pa zdaj vprašate, pa mogoče probam do konca odgovoriti na vse. In ja, Ana prav, še vedno iščete ljubezen, ki je nista dobila. In zato tisti, ki vidite, da je vsako dejanje izraz izraženja ali pa pomankanje ljubezni. Boste postali ne nekdo, ki sodi v krog, ki hodi ko sodniku, diktator pa s prstom kaže na ostale, ki trpijo, ampak bodo šli v krog kot nekdo, ki vidi potrebe ljudi, ki vidi bolečino njihovo in ki bo to znal na lep način. Ne tako, da bo zdaj bolečino celega planeta na sebe nadal, ampak na lep način z občutkom deliti, trositi v krog. In zato je všeč mi to, kar ste Ana omenili. In ena fantastična meditacija obstaja. Jaz sem večkrat poslušal meditacijo dr. Olega Gadeckega, ki jo lahko čez čas prevedemo v slovenščino. To je meditacija za odpuščanje sploh staršem svojim. In se sprav spomnim, da sem želel takrat na Dolgi mostu, v enem malem stanovanci, v enem malem špajzu, ki je imel pa banok sreč. Tudi zato sem šel tja živeti. Imam zelo rad bane, toplo. In pravi meditacija, naštimi se nekam na mirno okolje, sprosti se, pa pol urce, tri četrt ure, bod polno zbran. In skozi to meditacijo na neverjetno lep način vodi s pomirjujočim glasom. In te vodi v to, da se predstavljaš očeta, starega 5 let, kako sedi za mizo s svojim očetom, s svojo babico. Kako oče pa babica njega ne razumete takrat. Joče v nemoči, opazuje z medenimi očmi, gleda mamo, očeta, prosi, ne razumejo jih, dobi včasih še kako pljusko. In probaš te osebe poleg vas, mame, mamo, očeta, videti kot 4-5 let starega otroka, ki je sam bil zmeden, prestrašen, razočaran, izkoriščen v večjih situacijah. In jaz, ko sem to meditacijo parkrat poslušal, jaz sem tako jokal, vam iskreno povem, v bani, tako jokal, še pol ure potem, ko je šlo. Ko je bil konc meditacije že. In prišel tak osvobojen iz kopalnice ven. Prav ono. In poklical takoj domače. In soglasil k njim na obisk v parih dneh. In takoj je videl spremembo. Ko sem jaz srce si omehčal. Avtomatsko sprememba pri njih. In zato sem začel tudi. Ker ljudje čutijo. Vete, duša čuti. Če pa mi iz glave, iz ega nekomu, iz uma, iz nekih frustracij pristopamo. Tudi človek takoj začuti. In se takoj v obrambno pozo postavi. In začne se braniti. Kot divja žival. In zato sem to isto začutil, spoznal v odnosu do, recimo, z mamo pred parimi leti. Probil sem več let, pogovor, pa dej odpri, pa zaupi, pa povej. A videl sem, da mi tudi njeni stvari povedala, pa zaupala, ker sam nisem bil zrel še za marsikaj. Ker ni čutila z moje strani zaupanja, spoštovanja, sprejemanja, ljubezni, če hočete. In zadnjih par let vam, evo, iskreno rečem, da mama neverjetno lep odnos, še posebej z mamo in z očetom. In jo vidim v čist drugi luči, kot sem jaz včasih videl. Ogromno krat se zjoče, predno grem od doma. Popolnoma odpre srce, glede vsega odpre srce. In jo vidim čist drugače, kot sem včasih. Včas je bila ono taka malo močnejša, ker je tudi življenje na tak način oblikovalo na kmetiji od malega. Zdaj pa, ker sem pa jaz postajam, upam vsaj, zaupanja vreden, malo bolj, kot sem bil včasih. In poskušam biti človek, oseba, na kjero se lahko zanese mama, kjero jo lahko zaupa. Jo vidim kot čist drugo osebo, kot nevredno osebo. In vidim, kak je nej v veliko pomoč, men v ogromno zadovoljstvo. In ko sem dojel pred leti, da lej preprosto, očitno, jaz lepo je, da poskušam skrbeti za odnose, ampak ne morem pa zahtevati zaupanja strani ostalih. In sem spomnil se tule v bližini pred Radigovine restauracijo, rekel, lejte, jaz sem probil vse, kar sem lahko, zdaj pa res ne vem, dragi moj Bože, če se kdaj tole, ta odnos lahko še na nivo več premakne, z veselom, jaz sem tukaj. Ampak ne bom pa poskušal več tukaj z glavo, ampak bom pustil čas v čas. Ene stvari preprosto čas pozdravi. Čas pozdravi.
In zanimivo, isti dan, ko sem to rekel, me preseneti telefonski klic, 2 ure zatem. Pogledam na telefon, Cvetka, mama, se oglasim. Pravi mama, Andrej, dobro dan, kaj delaš? No, se vidiš, s tabo se pogovarjam. Ja, imaš kaj cajta? Mam, zakaj? Ja, nekaj bi rada se pomenila s tabo. Kaj? Ja, neč, prid, imaš kaj cajta, prid malo domov, če imaš cajt. In sem se usedel v avto, odpelil domov. In mama je vse tisto, za kar sem prej jaz, uno, in je bil prav, da sem potrudil se v to smer. Zaprav, da si začnemo zupaj. Sama mi odprla, čakala doma na dnevni sobi in začela sama vse to odpirati, deliti, kar sem jaz probil prej nekako malo nespretno na silo od nje dobiti. Zato je tako močno in tudi recimo primer vidite, na začetku ni bilo všeč, ko sem sam začel recimo vede prakticirati vegetarijanstvo, v eni situaciji mi babica na skrivaj nasekala meso v solato. In v prvi momentu sem znoril, kaj je za to mama, kaj mi meso notri seckaš. Pa sem opazil, da je babica dobro hotla. Zakaj? Ker vidite, koliko je v medijih tudi različnega zavajanja. Češ, da je, ne, da je, ja, ne, če boš vegetarijansko jedo, boš pa umrl. Ja, lej, sej bom res, ti boš tudi, ko ne ješ tako. Mogoče malo prej, verjetno še malo prej, kakor pa jaz. In je, zato sem spet dojel, da so jo dobro hotli, ampak na njihov čuden način. In ja, vidim, kak je več, pa sem doma poskušal parkrat zapeti pesem pri starših in sploh mam je izredno všeč bila pesem. Krišna pre mama je rada, rada pre mama jo hari, dživa ne ni da ne ni tja, dživa ne ni da ne ni tja. Rada Krišna ga ti mama, Radha Krishna Gatir Mama, Radha Krishna Gatir Mama. To pesem sem zapel zato, ker je Jarica me spomnila na to, pravi, da se odnos z mamo še premaknil, ko je predvajala posnetek zvočne meditacije, ki sem jo posnela brez besed. Zvok s pripeto pravo vibracijo. Zvok ima najmočnejšo moč, zvok je najmočnejša sila poleg časa, poleg ljubezni na svetu. In je mami zelo všeč, ko to pesem pojem in je mantra, se pravi, in je solze potoči, kdaj, ki jo predvajam. Prijem domov s kitaro in zapojem pesem. Solze potoči. Plus, ko je knjigo kako prinesem, ne prinesem knjige iz kulture vedske, ampak je prinesem knjigo o Jezusu, je prinesem kako sliko fantastično, kjer objet za Marijo, rec za rojsten dan. In ne probam jo nič spreminjati, ampak začutiti, kdo je, kaj je mogoče išče, kaj je mogoče rabi in v njenem jeziku je to predati. In sploh beseda, se pravi zvok, se pisala Jarica. Kaj pa zvok odpira? Resnica, grla odpira, pa ljubezen. Ljubezen, zato je tako lepo, recimo, videti primere, poslušati osebe, ki tako lepo pojajo. Večinoma je to izraz tega, da imajo zelo, zelo čisto srce. In zato čim več tega glasba čisti. Doma, v domovih, sploh tam, kjer skupaj živite, najstalno se predvaja neka čista, kvalitetna glasba, mantre, meditacije, molitve, vsaj klasična glasba. Pija, hvala za vprašanje, kako odpustiti staršem, ki so vedno preferirali brata, vedno on najboljši. Dobro vprašanje, se pravi, naslednji teden bo tudi predavanje na temo odpuščanja. Kako odpustiti staršem? Preprosto je odpuščanje daleč oziroma edino možno izvedljivo, verjamem, da človek vzame v obzir to, da vse, kar smo mi doživeli v življenju, da je del naše življenjske poti, del naše usode, pa del naše karme, bi rekel nekdo. In če razumeš, da ni nikdar niti brat za nič kriv, da ni niti oče za nič kriv, niti mama za nič kriva, ampak da so preprosto oni osebe okrog nas, ki so nam. Recimo, kako bodo tudi to lažje sprejeli? Prvo, da bom jasen, v prvem delu sem že pripravil teren za to, kar zdaj odgovarjam, ker ni mogoče najbolj prav čas, da začneš tako s filozofijo na takšno vprašanje odgovarjati. Ampak verjamem, da je veliko, veliko lažje tudi razumeti, zakaj si se v kakšnih okoliščinah znašel.
če stališča modrosti poskušaš na to pogledati. Drugače, preprosto iz strani učenj, ki smo se jih v šoli učili pija, je nemogoče. Kaj bi rekel psiholog? Ja, barabe, kako si upajo, mogli bi ljubezen med vse otroke enako porazdeliti, to se neč ne gre, dejmo jih tožiti, CSD poklica, pritirava mogoče, ampak in poanta, kaj pa modrosti uči? Da ne, da je vsak od nas v kjerikoli situaciji, to odrasli ljudje lahko že slišimo. Pija, Jerica v kjerikoli situaciji, Nana, Sandra smo se znašli. Je to preprosto del naše poti in na kjero smo mi vplivali z odločitvami v preteklosti. Jaz recimo, evo, lažje vidim, zakaj imam težave z zdravjem na en način. Zakaj sem imel v odnosih določene preizkušnje z drugimi na en način. In ko sem šel do ljudi, ki imajo določene uvide, sem rekel, Andrej, v preteklosti nisi znal ti deliti ljubezni na prav način. Prva stvar. Plus nisi znal primerno zaščititi oseb, ki so bili od tebe odvisni. In se mi to odraža v tem življenju na tak način, da sem jaz strani oseb, se pravi, od kjerih sem bil odvisen, strani staršu prvih 15 let. Vedel učil, da prvih 15 let ne moreš, da je dejansko vse rezultat preteklosti, naše karme, našega prejšnjih življenj. In da ne moremo na to veliko vplivati. Lahko pa na to vplivamo, ko te stvari slišimo, zvemo in začnemo kontradelovati. Psiholog pravi, odsel se in bo ok. Ja, govorili smo o temu, da spremen, se pravi, naredi korak v stran, mogoče, če vidiš, da odnos ni najbolj zdrav. Hkrati pa, samo čas sam po sebi tudi ne zdravi vsega. Ampak je treba vse še delati na temu, da starši vidiš v najlepši možni luči. In izredno vam priporočam, vsem, sebi tudi, vse zadeve tretirati in z filozofskega nivoja na prav način, ne samo nekaj, kar ta moment jaz vidim, slišim pa čutim, da bi bilo prav. Kot velik psihologov to dela na podlagi svojega omejenega znanja. Ampak predvsem s pomočjo modrosti življenjske pogledati na to. Zato izredno priporočam pija vede proučevati, natančno spise proučevati. Torsunov krasna literatura. Iz njega sem velik, večino stvari sem se od njega naučil, od Hakimova, dr. John Favors isto. In učijo to na nivoju glave, razuma, se pravi na prav način videti odnose. Vedeti, aha, starši moji, rabila sem te to izkušnjo v življenju. Oni niso nič krivi, preprosto so tukaj, ne, bili v situaciji, kjer sem jaz preko njih ene stvari doživela. Neč jih kriviti za nič. In nikoli ni pija njih, če za nič kriv. Vsak je pa odgovoren za vse. To si nekam zapišmo. Zapišmo. Ponovimo vsak dan. Nihče ni kriv za nič, vsak je pa odgovoren za vse, kar se mu dogaja v življenju. In ponavljam še enkrat, dokler življenje ne vzameš kot cikličnega, se pravi kot večnost, ne samo teh 100 let, ampak kot en tak dolg cikl. Dolg cikl. Ne moreš v pravi luči ničesar videti. Ne moreš pravi luči videti. Zato na razumski ravni obliki tega, da s pomočjo znanja pristopiš k življenju, na ravni emocij pa kako odpustiti, se pravi nekomu, da si v stiku z ljudmi, ki so odpustili. Se pravi, da si v stiku z modrimi ljudmi, da si v stiku s takimi osebami, kar sem prej opisal, ta zgodba fanta iz kulture judovske, da sem dal primer prijatelja, ki je na kozovcu spal in se mu videl, da je odpustil svojim staršem. Nisem dal še primera, recimo punce, kolegice, ki sem jo na prevozih pred leti pelo. Pravi, prodajala sem se par let v svojem življenju, na ulici spala. Potem sem se prav obrila glavo, nelež, ker sem preveč moške privlačila. Pravi, sem pa zelo hvaležna staršem mojim. Sem rekel, tako utihno sem, nič nisem rekel, ne imel. Prav hvaležna sem jim zato, ker so me naučili, kako odpuščati. Po domače povedano. Z njo so tako grdo delali, da je šla od doma, ker ni zdržala. Na ulici spala, ampak videla je, če ne bi te izkušnje imela, ne bi nikoli mogla se odpuščati, naučiti. Eto, a se boš stable naučil? Aha, odpuščanje. Ok, fino prepišeš, a nimaš pojma, kaj dejansko v praksi to pomeni. Zato ja, odseli se, obvezno popoštevi, če želiš, kar sem tudi ne, v predavanju sugeriral, se pravi, da jih vidiš v najlepši možni luči, da njihove potrebe znaš razbrati, zakaj so takšni bili. Da, hkrati pa tudi veš, da je očitno, dekle, smo se mogli znajti v enih situacijah, v kateri smo se. Razumem pa, da zna biti zelo neprijetno imeti občutek, da je nekdo od tebe boljši, bolj zaželen, dobrodošel. Zato tudi priporočam knjigo vsem vam, vsem nam, vse zadeve, ki jih ne bomo mi pozdravili v sebi, v odnosu, se pravi, s poslušanjem, z opazovanjem, bomo preko naših otrok se lahko učili.
Razumete to poanto, zelo važna stvar. In recimo, kaj učimo odrasle? Pravi primer, če sem jaz v eni situaciji, kjer bi mogel do dveh oseb biti enakovredno naklonjen, se pravi do otrok. Če nisem tega lepo delal, bom avtomatsko jaz v podobno situacijo postavljen. Pa jaz se upravičujem, če koga, če preveč direktno o tem govorim. Ampak, verjamem, da je resnica nekaj, kar človeka osvobodi. Najprej te malo, to pa že ne, ampak osvobodite. Osvobodi. Kolegica moja je bila pri 6 letih strani staršev posiljena. Strani strica, direktno rečeno. In ni mogla nekako preko tega iti. Ko je šla pa čez par let na regresijo, tudi prej ogromno literature prebrala, bila v raznih hramih, v svetiščih po svetu, dan danes čudovite stvari za ostale dela. Ker ne razume, kaj je, zakaj je do tega prišlo. Zato Jerica pravi, kaj me starši učijo, je to na mestu. Se pravi, se vede. Se lahko tukaj fantastično učiš, če si kočibelca. Če ne boš zdaj poskušal učne ure menjati, ampak če poskušaš lekcijo, ekstrakt dati. Ne? Ekstrakt, se pravi, kaj? Biti do vseh enak. Ne, nikoli preferirati nikogar. To je sploh naloga učiteljev, to sem v tej knjigci več opisoval, učiteljev, staršev, vodi, kraljev, da so do vseh enaki, vseh enaki. Do vseh personalni, glede na potrebe vsakega posameznika, ampak do vseh enaki. Ker tukaj vidite, do česa pride. Zato ponavljam, vidite, starši, tam, kjer imate, evo, mi smo trije, recimo, brat, sestra. In tudi, kako umetnost enakomerno ljubezen distribuirati. Enem otroku, drugim, pa še na moža, pa na ženo, ne pa zato. Velika znanost, umetnost. Zato sem vesel, da ste se pridružili tem webinarju, ker verjamem, da je sploh za dame izredno in za vse nas, še posebej za dame, odločilno znanost, ki jo je treba razumeti. Znanost v odnosih. Znanost v odnosih z otroki, da vidite, da ne bomo celi traumirani, pol celo življenje hodili okrog, ampak da bomo lahko sposobni si družino kvalitetno organizirati in cel svet čutiti kot družino. In širiti to svojo zanos, dobroto, radost vsem ostalim. To je to. In malo kot zanimivost. Reče se, da je nekdo, ki je bil v preteklosti tvoj sovražnik, da se lahko v tem življenju pojavi kot tvoj brat ali pa sin, v kjer ga imaš ogromno energije za vlagati. To najlež govorim, zato ker ne, zdaj, da bi tukaj vam kakršnekoli filozofije čudno probuturiti. Kam je briga, kjer osledite? To je vaša stvar. Ampak zato, ker je dožnost sploh nekoga, ki znanje deli, to je psiholog v takej poziciji, učitelj isto, je dolžen takšne stvari, kot so predati naprej. Ne pa neke polresnice, pa tablete zraven samo pakirati. Ampak človeka opolnomočiti, da nauči samem sebi pomagati. To je pravo znanje. In tudi pravo znanje je tisto, kar se v praksi uporablja. Prakticira. Prakticira. Tako da hvala za to lepo vprašanje. Tako da, evo, če imate še karkoli za dodati, za vprašati, komentirati, lahko vprašati, naredimo lahko zadnje pol ure, se pravi posvečeno vprašanjem, komentarjem. In najpogostejše napake in rešitve v odnosu med otrok in starši smo omenili. Ena važna faza še je. Tašča pa tasce isto smatrata za naše starše. Za naše starše. In bi mogli sploh v učitelji se isto smatra za naše starše. Učitelji. In jim je treba za to isto dozo spoštovanja namenjati, posvečati. Meni zanimivo, recimo, ko je dala mama mi vse dobre želje za to, kar delam. Tudi verbalno. Isti dan, ko sem šel na internet, 3-4 ponudbe za delo, za službo so se odprle. In prav vidim, kako so se odnosi tudi z damami, ostalimi vsemi, začeli urejati. Prav dobro odnose imam z njimi. Tudi po karti, recimo, astrološki, se zelo natančno vidi in včasih komu laže začeti v taka znanja razvijati zaupanje, kot jih tudi sam delim. Če probate malo pri tem, recimo, kvaliteten astrolog obvezno na referenco koga, se že iz karte vidi, da bo imel nekdo težave z bratom, z očetom, z mamo. Na podlagi, se pravi, zvest. Kar nam lahko pomaga začeti razvijati zaupanje v to, da wow, čaki, kaj pa če to res, kaj tale model tukaj pravi? Kaj če to res? In sem začel, aha, tašča. Zelo slabo je za par mlad, da živi pri starših žene. Ker na račun tega ne more večinoma moški svoje suverenosti živeti. Plus, še posebej, če imate tako različne nazore življenjske, dragi prijatelji, ne živeti nikje, kjer ne morete normalno funkcionirati. In dajte se raj potruditi malo bolj, dajte raj malo manj jesti, upam temu reči, malo manj piti, malo manj spati. Samo dajte raj 200 evrov na mesec več, zato da se lahko nekje kvalitetno spočiješ.
da se lahko nekje kvalitetno regeneriraš. In res imamo to zelo važno, kot ste tudi psiholog, ki je opisal, čas, distanca, važno, da imamo, da se na zdravo razdaljo posod. In isto kot kjerekoli odvisnosti čustvene, vidite, ali pa recimo odvisnost od alkohola, od ne vem, ostalih stvari, se zdravijo s pomočjo regulacije, s pomočjo terapevtskega podnarekovaje pristopa, kjer z občutkom pomagaš dozo manjšati. To pomeni kaj za naše predavanje. Se pravi, da če vidiš, da je nekje posesivnost prisotna v odnosu, da se ti nekdo lasti kot tvojo last, da posega v tebe, da zmanjši odnos. Najprej si enkrat na teden pri njih, potem enkrat na dva tedna, potem enkrat na 4 tedne. Ko pa vidiš, da je odnos postal zdrav, da smo začeli en drugega sprejemati, tolerirati malenkost bolj, lahko pa spet se začnemo zbližovati. Zato je naša naloga, da znamo tukaj spretno zaznati, kaj treba narediti in da nismo nezdravo vezani na tok dogodkov, ampak da smo vedno vezani na to, da v vsaki situaciji probamo skrbeti, biti neke vrste peacemakeri. Peacemakeri. Alenka prav, enkrat so mama vprašala, katerega otroka ima rada, pa je odgovorila, bolnega. Samo eno vprašanje sem dobil v uri pa pol. Dajte, kakšno vprašanje postaviti, draga ekipa, če ste se prijavili na webinar. Ali smo že vse omenili, kar ste prišli iskati, raziskovati. Se pravi, eno mamo so vprašali, katerega otroka ima rada, pa je odgovorila, bolnega, dokler ne ozdravi, tistega, ki je odsoten, dokler se ne vrne, majhnega, dokler ne zraste, a vse njih, dokler ne umre. Krasno, Lenka. In evo, materinska ljubezen je najbližja pravi ljubezni. Pravi ljubezni. In zato, ko so sam videl, recimo, koliko je mama trpela, babica isto, ko sem bil fejs bolan pri 15 letih, šele zdaj lahko vidim, wow, kak je to mogli njih še bolj bolet kot pa mene. In kaj mi daje pravico, da se na kakrško način nad njih postavljam. In se tudi reče, da je človek tukaj napreden, oziroma, da je en od indikatorjev naprednosti posameznika viden po temu, v kakej luči vidi ljudi poleg sebe. V kakej luči vidi ljudi poleg sebe. Anita, krasno, otroci alkoholikov. Dal sem vam primer prej, nisem ga do konca povedal. Se pravi, prišla je hčerka, se pravi, če so naši starši alkoholiki, kaj narediti? Spet ne živeti v takih krogih zraven. Makniti se, organizirati se življenje po svoje, krati pa poskušati vedno vse in v starših videti najboljše. Videti recimo, da je potreba za temu, da ga pijejo to. Pri tej punci, kjer sem prej opisal, 18 let stari. Oče je bil alkoholik, je tudi na račun tega umrl, zelo, zelo kmal za tistem. Mama pa psihična bolnica. In zanimivo, ker je punca naredila vse tako, kot je mogla, se prav staršem je izkazovala spoštovanje, hkrati je pa svoje življenje živela, poskušala jih ne obsojati za nič. Ampak videti jih preprosto kot to, da je alkohol izraz potrebe po pozabi, po neki, po ljubezni, po nežnosti, po milini, ampak na čud način, na bolan način izražena. Da, jih je začela v pravi luči videti in je kar naenkrat na tak način njeno življenje se spremenilo, da je dobila hišo v uporabo, celo hišo. Se pravi, celo mladost je trpela, potem je pa oče umrl, kot mogoče čudni primer sem dal, pa kot nagrada za to, ker je prej tukaj trpela in ker je svoje izpite položila, je pa finančno preskrbljena, tako da ima celo parcelo, celo posest je dobila kot dediščino od njih. Da pa lahko sploh take težke stvari, kot je alkoholizem tretira, je pa vidite, treba si pomagati za učeni modrosti, pa za učeni svetih ljudi. Ker zadeve, kot so, evo, odpuščanje, veliko odpuščanje, kako boste to lastnost se naučil od enega poprečnega politika ali pa od enega poprečnega učitelja v Sloveniji, pa spoštovanje do vseh učiteljev? Ne moreš. Zato je treba iti vsake tog časa, najboljš vsak dan, iti med take ljudi, biti v stiku s tako literaturo. Sam vsako jutro 1 uro pa pol posvetim. Najprej izgovarjam po petju mantr, da saj malo poskušam srce nafilati, ker jaz sem tudi sam dal razne stvari skozi v življenju. Oče ima vinogradništvo, kar verjetno tudi verjamem, da veste, kaj to za sabo prinese. Rdeče lice pa rdeče nosove vsak dan pred kletjo. Ni bilo nikoli ekstremno v smislu tega, kar nekateri dajete skozi, da je nasilje bilo prisotno. Tega ni bilo. Ne? In zato kaj tukaj narediti? Vidiš, da je alkohol izraz potrebe po sreči. Čuden. In nas kaj lahko tukaj nauči oče? Da smo starši takih otrok. Da vidimo, evo, alkohol nima smisla.
ne bomo sovražni biti do alkohola. Važna poanta, če bom jaz sovražen do alkoholikov, če bom sovražil to, se mi bo najverjetneje lekcija, ki se bi jo lahko naučil pri starših, na kak način ponovila. Tako, da bo moja žena postala alkoholik. Ali pa, da bo moj sin postal alkoholik. Ali pa, da bo moj vnuk postal alkoholik. In če se ne bom naučil tukaj te lekcije, evo ti, Andrej, izvoli, boš lahko naslednje življenje imel kakšno lekcijo, da boš v drugo pozicijo postavljen. Kaj učim odrost? Da velikrat, se pravi primer, če moj mož pije, smo nekje v preteklosti mi pili, pa smo takšnega moža pa dobili. Da nam pokaže, da dobiš nazaj tisto, kar... Zato jaz še enkrat prosim, ne mešati naravni zakonov za kakršno koli religijo. Probimo dojeti, da vsi veliki učijo in vsi mirni, vsi srečni učijo iste stvari. Poglejte, kaj učijo Jezus Kristus, kaj učijo vede, toleranco, odpuščenje, hkrati pa zvestobo, višjim načelom. To učil in na tak način funkcionirati. To videti. In kaj videti, da je alkohol potreba po sreči. Zato ne stalno viseti doma pa prositi, očeta pa knjigo si preberte, moški, ženske, Anita, da bote znala iz prave pozicije očetu pristopati. Drugo pa je, da tistih par minut, ko smo skupaj, vsak mesec, dajmo takrat res pride domov, zelo važna stvar, zapomnite si to. Jaz še posebej v fazi, ko so bili odnosi napeti, sem prišel domov obvezno, tako da sem se prej pripravil na obisk. To pomeni, da sem prišel spočiti. To pomeni, da sem prišel zadovoljen, da sem prišel toleranten tja. Ne pa, da sem kar uletel na vrata, pa ne, prišel služit njih. Ampak nisem se pa precenil, to pomeni, da sem bil toliko časa na obisku, dokler sem bil sposoben normalno komunicirati. Ko sem pa opazil malo, da je spet, da je bilo dosti, da je čas, da se omaknem, sem se pomaknil, pa šel baterija filat. In zanimivo, evo, lahko vam dam direkt primer, v naši žlahti vedno manj alkohola prisotnega. Razmišlja se celo, da se vinograde nekje nekoč se odreže. Vedno manj prisotnega. Zato, ker ko začne ena oseba, kar se tako odraža še na drugih osebah, še na sestri, na mami, na ostalih, delovati s podobno energijo, avtomatsko se lahko cel rod, cela družina, cela žlahta, celo sorodstvo, mal po mal prepuca. In dajte biti vi tisti, ki bo to pognal, ta prvi papirček, prva kapljica, dobrote v to. Dajmo mi biti. Kako pa to delati? Ne tako, da bom od oče pece odvajati. Ne. Tako, da jaz kot očeta pridem, da bo vpričal mene takšno milino varnost čuto, da ga bo intuicija v srcu, da ga bo uprala, pa bo rekla, pa lej, Katja, Andrej, tako krasno včerko imaš, ti ga pa piješ. Dej zmanjši. In imamo pa sploh to, da če mi krivimo za neki druge, jim s tem jemljamo možnost za spremenice. To besedno jemljamo. Če pa vidimo, kaj je tisto, kar iščejo, kar rabijo. In če probamo to mi zbrskati nekje, v trudu, v delu, v znanju, in jim duh tega prinesti, energijo tega, kvaliteto tega prinesti, ne samo na jeziku nekaj prinesti, ali pa knjigo, ali pa center za odvajanje, se lahko stvari hitro spremenijo. Poudarjam pa to, če je pa doma prisotno izkoriščanje, kakršnakoli žlehnova, umaknite se od takih ljudi na varno razdaljo. Važna poanta. Ne poskušati igrati se Jezusa Kristusa doma v lastnem kraju. To je učenje spisov. Najtežje doma biti pridigar. To isto pomeni za nas. Najtežje doma, če spreminjati. Zato kaj delati? Če smo si fejst različni, poanta še enkrat podarjena. V svojem okolju, kjer se najbolj domače počutiš. Jaz verjamem, da je tvoj dom tam, kjer te razumejo. Kjer se počutiš sprejeto, sproščeno, zaželeno. Bod čim več časa v tem domu. Ko prideš pa v krog ljudi, kjer si pa rastel z njimi, med starše, med brate, in če tudi smo si pa fejst različni, probi tam dati vse od sebe. Kukor lahko daš. Ne zdaj v iluzijo padati, zdaj bom pa jaz tukaj menil žlahtom, pa kadarkoli si bliz, kadarkoli ti to čas dopušča, pa iz dolžnosti že pet, jaz osebno grem enkrat na mesec vsaj k starše. Včasih enkrat na dva mesece, enkrat, dvakrat, trikrat na mesec. In takrat, ko grem, se potrudim. In tudi so se oni navadili, recimo, da ne bom več toliko pomagal pri njih, kot sem včasih pomagal. Ker smo to na en tak spretni, lep način delali, plus mami zarazito zrelo, sestro, mamo in očeta, ki so lahko te zadeve razumeli. Ni pa šlo brez bolečine, pa brez solz v enih momentih. Na obeh straneh.
Tako da hvala za to lepo vprašanje. Resen problem, se pravi pri alkoholikih. Lahko dam primer, kako je kolegica komunicirala z očetom njenim. Ko je prišel oče domov, kadar je še pri njih živela, pa tudi ko prideš na obisk, ne, ni mu učitelja, ja, spet si pijan, kaj treba tega, spet si to, ampak je samo videla ga, da je drugačen, ga objela, se mu zahvalila za to, da se ima lepo, pa šla spat. Oče pa čuti, da nekaj je ponovadi mi laja nazaj, pa me krega, čeprav dobro hoče, verjamem, danes je pa čisto drugačen. In je oče njen prišel za njo v sobo, potrkal na vrata, pa vprašal: alo, punca, zakaj si slabe volje, kaj narobe? In hčerka je jokala v sobi. Njen oče je takoj začutil, zakaj joče. Jokala ni zato, ker ga piješ, ker si pijanec, ker si alkoholik, sram te lahko, mogo bi, ampak ker je jokala iz nemoči, ker ve, da je oče dober človek. Ker ve, da je dober človek. In ker je trpela, ker ima občutek, da ne more pomagati pri temu, da ne more. In ker je oče videl, da njegova hčerka trpi zaradi njega, ker ga pije. Se je v momentu zlomu, sesul, začel jokati, opravičevati, šel k njej se opravičiti. Šel na pokopališče sredi večera, pozno zvečer peš, pa drugače ne hodi na taka mesta. In od takrat naprej velike spremembe, ker je punca mu na pravi način pristopila kot hčerka. Anita, prosim, imejte to na umu. In ne, eno stvar naredite, imejte vedno na umu, da nikoli ne okrivite ene osebe za čudno stanje v družini. Nikoli ni samo eden kriv za to, kar se dogaja. Ampak še enkrat poudarjam stavek, nihče ni kriv za nič, vsi v žlahti so pa odgovorni za to, da se dogaja to, kar se dogaja. Vsi. In vsak lahko da doprinos. Kako pa razumeti mamo, Anita? Zdaj ste mogla biti malo bolj konkretna. Kako razumeti mamo? Prej sem opisal primer, da v vsaki dani situaciji probamo potrebe ljudi razumeti. In mama ima večinoma potrebe kakšne, da je punca preskrbljena. Večinoma so, kar sem že prej, ne vem, da ste se pridružili, poglejte si od začetka predavanje, da boste dobila cel odgovor na to. Večinoma starši si nas malenkost lastijo včasih in smatra, da bo zdaj hčerka pač, ne, njena podaljšana roka včasih, pa želite čim prej poročiti, pa mogoče malo po malo, ne, te po svoje voditi. Pa predvsem mama želi kaj, da se bo punca poročila čim prej. Ja, tako. Da bo imela otroke, kar tudi verjamem, da jih že imate, imam občutek, saj sliko imate, čeprav vidim z otroki. To. In ja, evo to, da ne pozabim omeniti. Tri gune, se pravi, tri različni nivoji zavesti staršev so takšni. Malo bolj definirajte, Anita, vprašanje, če želite, da vam odgovorim, da ne bomo prazno mlato. Pa mogoče čisto falil to, kar ste vprašali. Če želite, lahko tudi zasebno vprašate, pa bom javno odgovoril. Tudi ostali, če ne želite javno spraševati, mi pošljite zasebno vprašanje, pa vam bom odgovoril, brez da govorim o tem. Je ostala z njim Anita. Lahko rečete, wow, lejte, čudovito, zvestoba, krasno. Če bi jaz bila sposobna biti tak zvesta, celo v takih težkih preizkušnjah, mojem možu, recimo trenutnem, bom postala sveta oseba. Jaz bi to probal narediti. Plus, kako bi jo še lahko razumel? Da lej, bala se je za varnost, verjetno. Ne, boljše mogoče, da ga doma pije, kakor pa da sem sama nekaj, kar spet težko zdaj iz moje pozicije ne komentirati to. In ker verjamem, da je glavna potreba žensk sploh varnost. Zato moške, tako prosim, in tudi konec tedna je seminar o tem, moški klub, kako kot moški delovati kvalitetno. Da ne pride sploh upoštev ne alkohol, ne navade slabe. Zato vam tudi priporočam, da je alkohol iz vaše familije, stran ga zmečete, ne ga dopuščati, če vidite, kaj se dogaja. In tudi, kako pa ženska tukaj s tem povezana. Torsuno piše o tem, da tudi moški ima večjo tendenco po tem, da pije. Če ne dobi, se pravi, doma tiste energije, ljubezni, nežnosti, domačnosti, ki so jo praviloma znale dame lepo vnašati v dom. Je tako. In je tudi s tem to povezano. Se pravi, bolj kot bo ženska ljubezniva, inteligentno plemenita, dostojanstvena, to ne vem, da bo naivna, ampak da zna tudi po mizi udariti, ko je treba. Zato, drage dame, postanite psihologi. Razvijte še naprej to, kar razvijate. In da bo vedno več energije, ko bo na tak način doma, bo hkrati, se pravi, spoštovanje, o tem govorim, hvala, Ana, spoštovanje, sprejemanje moške pozicije, kadar dama tudi poskuša ali nasprotovati moškemu, ali preveč dominantno funkcionirati. Plus, kadar ni v domu enega svetega kotička, ne, bo avtomatsko prišlo tega, da familija skrene v čudne stvari. Zato vam izredno priporočam, preberite knjigo, vsi tisti, ki še niste.
ženske in moški, da vidite, kako je povsod to povezano. Se pravi, ta dinamika ženske in moške narave, v odnosu med partnerima, v odnosu od starši, otroci smo mi, se pravi, ženski princip. In se naučimo, kako funkcionirati v teh situacijah. Tako razumeti mamo, da je iz strahu verjetno ostala z njim in pa iz zvestobe. Pija, psihično nasilje očeta in s tem posledično slabo samozavest, strah, občutek, nesposobnost in drama, kako shaja v takem okolju. Pija, v takem okolju ne živeti v takšnem okolju. Ampak prihajate redno v krog ljudi, ki vas vidijo kot to, kar ste. Jaz, ko sem prišel prvič v stik z evo modrimi svetimi ljudmi, so se začele vse kvalitete v meni obujati. Dobre. Ko sem imala, nisem govoriti mogel normalno. Kar tudi verjamem, da imam malo povezave z odnosom starši. Sem prepričan 100%. In jih zato ne krivim, saj upam, da zavestno ne, da sem šel preko tega. In kaj narediti? Ko sem bil v stiku, ali pa ko sem v stiku z osebami, ki čutim, da mi izražajo brezpogojno ljubezen, dobrodošlost, zaželenost, sprejemanje, podporo, sem kar naenkrat tudi druge začel v drugi luči videti. Starše z drugimi očmi skozi oči sočutja, ne pa skozi oči obsojanja. Zato, drage dame in ostali, prihajajte v kroge modrih, velikih, plemenitih, inteligentnih ljudi. Poslušajte njihova predavanja, berte njihove knjige, proste se vsak dan, dragi moj, kakorkoli mu rečete, pomagi mi razumeti stvari, pomagi mi narediti korak naprej, pomagi mi postati še boljše, kakršna sem, pomagi mi videti, dojeti, kdo sploh sem. V prvem delu sem govoril, Pija, o tem, verjetno ste se kasneje pridružili. Mi samo zavest na bazi tega, v kakršni luči nas vidijo starši, baziramo. Zato je kaj zdravilo za to? Ukvarite se s samo spoznavanjem, ne za new age-om, ki uči strupene, toksične stvari, glede marsičesa. Ampak preučite knjige, ki učijo v temu, da je vsaka duša fantastična, perfektna, da je popolna sama po sebi. Da ima Bog vsazga najrajš, kukaj da ima lahko vsazga najrajš, nerazumljivo. Da boš to tudi začutil, živ skladno s temi principi. In so nam lahko tudi to, takšne neprijetne izkušnje, lahko super katapult, poligon, ki nas izstreli iz nekega življenja, samo to svetnega, da bomo samo probali v lepi družini uživati, pa v lepih parkecih, pa v lepih, na lepih plažicah, pa bo se pa kar nekaj pride pa en virus, pa ti tamle babica odnese, pa ti žena odnese, boh nadel, pa ti otroka odnese, si pa cel šokiran, pa se zaguncaš po 50 letih. In hvala Bogu, da vidiš, wow, celo familija, ni se to, kar so včasih bile. Dejmo se vprašati, kako sem se jaz v tej godli znašel, kdo sploh sem, Buda je rekel, kdo sem, kaj tukaj delam, pa kam grem. In sem prepričan, Pija, da ni govora o nizki samozavesti, o slabi samopodobi. Če uspeš biti redno v stiku z neverjetnimi ljudmi, z molitvijo, z predanostjo, z kvalitetnimi vsebinami, z modrostjo, z vrhunsko filozofijo, z življenjskimi zakoni in pa z, v primeru, iskrenih, aktivnih prizadevanj, fantastično življenje lahko postane. Zato izredno priporočam, hvala Ana Torsunov, neverjetna znanja. Vtipkajte na internet obiteljski odnosi. V hrvaščini, verjamem, da večina vas razume, smo starejša generacija. Fantastična znanja, ki jih je mogoče malo težko slišati, ker odgovornost na vsakega od nas prenaša. Ne krivdo, bom še enkrat jasen. Odgovornost, ne na druge. In jaz, odkar sem vsakodnev, evo, danes sem spet poslušal Hakimova, Urco, dve, včeri, 3-4 ure, probam, zapravo, te impresije, ki sem jih dobil prej, da ja, nisi dost dober, nesposobno si, iz tebe nikde nič ne bo, ker vem, da sem tukaj te stvari slišal, dobro namerno verjetno, ali pa tudi ne, nima veze. Probam zdaj prepisati v obliki tega, da intenzivno čas posvečam ne pedikuri, manikuri, fuzbolu, pa košarko, kaj sem včasih košarki, ampak temu, da probam svoje um pa svoje srce namočiti v en ocean, jezero, ljubezni, radosti, znanja in pa sreče. In vsakodnevno uživam v tem, ko lahko vse tisto, kar sam razvijem pa osvojim, podelim z ostalimi. In najlepše pri tem je, da vidim vse tiste, ki so mi pa kakršnokoli bolečino zadali, jih začenjaš celo skozi sočutja gledati. Skozi sočutja, rad jih začneš imeti. Celo tiste, ki so ti bolečino zadali. Kot rezultat za to, da greš preko vsega tega in da začneš svoje srce kvalitetno regenerirati v kombinaciji za regeneracijo. Se pravi, z posodobljanjem svojega razuma. Razuma s pomočjo znanja. Zato sem vesel, da ste se odločili za to predavanje. Hvala za zelo lepo, lepo vprašanje. Tako da. In pa v kontekstu
vse odgovore, ki jih dam v kontekstu celega predavanja, razumete. V kontekstu celega predavanja. Zato preposlušajte še vsaj enkrat to, kar smo danes govorili. Imate ostali še kaj druga za dodati, komentirati, vprašati, karkoli. Karkoli. In resnično boste presenečeni. Ljubezen je tisto, kar v največji meri celi vse rane. Nima pa nihče večje ljubezni, kot so res. Evo, danes sem kaj delal popoldne. Videl sem, da je, evo, zjutraj sem imel že tri predavanja, potem zelo eno malo daljše, potem je še eno malo krajše ob pol osmih, da bo vmes treba narediti nekaj za malo, vse, malo sem bil zmatran. In sem gledal izpovedi na internetu, kako so ljudje, ki so imeli prej zelo težke življenjske situacije, ali kriminal, ali nasilje, ali droge, ali družinske zlorabe, kako se jim je življenje spremenilo, ko so začeli se najvišjih principov zavedati. Ko so znotraj kjerkoli duhovne kulture začeli se po moč zavetja obračati ali k Jezusu, ali k Mohamedu, ali k Krišni, ali k Bogu osebno, kakorkoli mu rečeš. Ne? In se vidi, kakšne neverjetne razlike. Pravi, v hipu, ko sem to storila, mir se naseli v srce. Mir. Ljudje pa rekli, počakaj, maj, zakaj spet mi to? Glejte, jaz bom iskren do vas. Psihologija sama po sebi ima omejitve. Lahko zgolj na mentalni ravni včasih stvari pozdravi. Na mentalni, teoretski. Če bi radi pa na duševni, duhovni ravni pozdravili stvari, je pa treba malo globlje iti. To pa pomeni, da je treba kako solzo potočiti včasih, pa da je treba poskušati res dojeti, da eni stvari ne moramo sami spremeniti. To pomeni kaj? Sploh razviti res pravo, veliko odpuščanje, iskreno, pristno, hvaležnosti, sploh nismo še omenjali dan danes, hvaležnosti. Je treba zato biti v stiku, v tem norem svetu, v katerem smo se znašli. Ker vidite, da tisti, ki naj bi vodili družbo, še sebe ne znajo voditi. Tudi starši, včasih so bile šole za starše, da se nekako malo izučimo, kako z mladimi delati. Tudi zato je knjiga o tem napisana. Ne, da bi učil druge, kako biti boljši starš. Da poskušam neke zadeve, ki so v literaturi priporočene, vsaj upozoriti na njih, da si pomagamo z njimi. Da ne bomo rabili en drugega trpinčiti. A ni res. Tako da, a imate še kaj druga za vprašati, za komentirati, za dodati? Karkoli, osebno, neosebno. Aha, vprašanje ima Tomaš. Andrej, kako odpustiti žleht človeka, ki je tvoj starš? A te ni nikoli sprejel kot svojega otroka? Kako odpustiti? S pomočjo tega, kar sem govoril tudi v tem seminarju, se pravi, da dojameš, da boš lažje dojel. Lej, fino, hvala, dragi moj oče, da si mi pokazal, da dejansko niti nisi ti moj pravi oče. Ampak da je moj pravi oče nekdo, ki je daleč nad tem svetom in hkrati v tem svetu. Preko tega odpustiti. In da hkrati vidiš, da wow, jaz pa ne želim, ne smem biti to takšne sam. Plus, da hkrati dojameš, evo, poslušaš lekcije pred precej mesecev, verjamem, da se je že tudi marsikaj prijel, da veš, da se nihče od nas ni za džabe v nobeni od situacij znajdel. In tisti, ki ste pa sposobni največ narediti napredka, napredek pomeni razviti kvalitete božanske, imate pa zelo težko življenje v teh, v vseh danih okoliščinah. In verjamem, da brez izjeme vsak izmed vas, vsak izmed nas, mogoče lahko rečemo, smo dali precej neprijetnih izkušenj skozi življenje. Ampak kakšna je pa nagrada za to? Tomaš, si še zdaj tako naiven, si bil včasih? A še zdaj verjameš v ljubezen iz romantičnih filmov, iz ne vem katerih TV kanalov v naše mladosti? A še zdaj verjameš v ne vem kakšne te gluposti, ameriške sanje, ki so bile včasih opevane in so še danes? A še zdaj verjameš v to, da denar te bo usrečil? Še zdaj to verjameš? Ne, kaj pa zdaj verjameš, kaj razumeš? Ne, vem jaz, kje mi je mesto. Imam jaz zjutraj čas vzeti za sebe, malo kakšno mantro zapeti, kaj prebrati pametnega, nekaj narediti koristnega za svet. Če je sosed cel nervozen, živčen ali pa žleht, delati na tak način, da probam jaz mu, kakor se da, pomagati, da bo vsaj malenkost manj živčen. Vsaj malenkost manj živčen. In pa te tri nivoje zavesti, važna stvar, dobro, da si me spomnil. Se pravi, osebe, ki so žleht, to pomeni nevednost. Starši, ki so žleht, ki so nasilni, boh ne dej, ki so zlobni, umaknite se od takih staršev in imejte z njimi odnos, kako? Preko SMS-a, preko maila, pokličte jih, pa pejte občasno na obisk. Za toliko časa, dokler je odnos vsaj do neke mere normalen. Ko se začne prepiranje, špetir, kričanje, dretje, nasilje, boh ne dej, umaknite se, zahvalite se,
Nikoli iti v slabi energiji od nikoga stran. Ker kaj veš, kjer dan je zadnji moj dan, zadnji dan vaš, da ne bomo pa obžalovali, tako kot so nekateri moji kolegi obžalovali, ker so šli skregani od mame, od očeta v zadnji situaciji. Potem drug nivo, so starši v guni strasti. To pomeni, starši, ki mi je zelo važno, kaj si pa narod mislil, kako si to oblečen, kaj imaš to za eno punco čudno, kakaj stvari to govoriš po internetu. Guna strasti. Od takih staršev ne pričakovati brez pogojne ljubezni. Ampak probi imeti odnos, en tak spoštljiv odnos, na bazi tega, da veš, kaj lahko od njih dobiš, pa na bazi tega, da veš, česa ne moreš dobiti. In tisto, kar pričakuješ od ostalih, to imaš, a ni tako dorkoli, a razumevanje, sprejemanje, probi to dobiti tam, kjer dejansko lahko to dobiš. Jaz ne bom šel po zimske gume k frizerki, ampak bom šel kam? Vulkanizerju. In ne bom šel po razumevanje k nekomu, ki sam sebe ne razume, ampak bom šel kam? K nekomu, ki razume sebe fantastično in ki razume svet fantastično. Se pravi, bom šel k svetim ljudem. Ja, kje pa so? Ej, so, prijatel. Če boš iskal ali pa iskala, bojo na vrata ti prišli. Uletel k tebi. Zato to je važno. In tukaj ne pričakovati neke brezpogojne tolerance. Ne, vedeti, lej, guna taka, to na nas vplivajo neke sile življenjske. In razumeš, evo, smo na temo, kar smo. Starši, ki so pa v vrlini, to pomeni, ki so zelo plemeniti, pošteni. Verjamem, da niste mogoče imeli vsi takšnih staršev, preveč naj bi teh lekcij poslušali. Tam je pa so pa stvari jasne. Taki starši spoštujejo našo individualnost. Jaz vidim tak pri mojih starših, recimo, postopno se razvija. Sploh pri mami, zelo močno ta vrlina. Razume, podpira. Celo prav, sploh ne rabiš domov hoditi, sam da si ti zadovoljen, miren, srečen, deliti, kar imaš zadelati. Pomagi se, pomagi ljudem. Sam da vem, jaz desetina varnem, da si miren, sem tudi jaz srečna, mirna. To je čista vrlina, lahko ne doreče. Sveta oseba ta govori. Sveta oseba ta govori. Pri takih osebah lahko pa razumeš, da imaš pa lahko rep prijateljski odnos. In verjamem, da odrasli otroci pa starši, tam, kjer imajo lep način to, so najboljši prijatelji en drugega dobronamerniki. In to je nekaj najlepšega, kar sam čutim, ko prijem domov k mami, k očetu isto, ko lahko se odprto pomenilo stvari, kar je rezultat tega, da smo vsak malo po svoje se učili skozi neprijetne preizkušnje, ampak poučne. Pa to je nekaj najbolj prijetnega, nekaj najlepšega. Hvala te, Poljaž, za odlično predavanje, za podporo projekta, za zaupanje, za modrost. In pa Darja pravi, kako delovati sestro, ki ne želi slišati moje resnice. Ne vem, če je vprašanje razumljivo. Če ne želi slišati tvoje resnice, ne ji govoriti tvoje resnice. Zakaj bi komorkoli svojo resnico mogel trositi? Dej tako živ, kot je tebi smiselno, pa... In hkrati, vidiš, zato je ta poanta, da vsak od nas išče mir s kom v srcu, z intuicijo, z Bogom v srcu. Probi njej povedati svojo resnico, potožiti, ej, tukaj, tole, pa tole, pa tole, pa tole. Ona te bo vedno razumela, vedno razumela. Sestra ne bo vedno razumela, mama ne bo vedno razumela. In ne nikoli nikomor ničesar dokazovati, dopovedovati, sploh če sami ne želijo slišati, ne nikomor se ne vem koliko argumentirati, pa ne, okej, lej, delam tisto, kar je smiselno. Če delaš to na sočutni način, če probaš pomagati, dopovedati, ampak če viš, da ni razumevanja, ne z glavo skozit. Nihče tukaj od nas ne rabi nikomor ničesar dokazovati, draga ekipa. A ni to fajn vedeti? Nikomor. Preprosto je pa priporočljivo začeti živeti čim bolj preprosto, dobronamerno, sočutno, hkrati pa avtentično, inteligentno. Tak. Luka, kako vedeti, kdaj je pravi čas za dobiti se z nekom, ki ti krade energijo? Če jih imaš zelo rad. Obene pa vsakič, ko se vidi z njimi, je ista pesem. Prvo, krade energijo. Energija ni naša. Energijo tudi mi krademo. Veliki hrane, ki jo krademo, dobili smo nekje, vzamemo, skuhamo, pojemo. Smo jo kradili. Tu se priporoča, kaj ponuditi to energijo, ki se pravi hrano, ki jo poješ, posvetiti hrano, zahvaliti se za njo. In pa, ko prideš med ljudi, kjer pa viš, da ti ne dokrade energijo, spet, kako vedeti, da je pravi čas, pomagi se, meni je bilo v izredno pomoč, da sem konkretno, ko sem odnos ta družinski probo spraviti vred, da sem imel osebo poleg sebe, mentorja, prijatelja, učitelja, guruja, kakorkoli temu rečeš, da sem mu natančno opisal, kakšna je situacija. Kakšna je situacija. In sem mi dal lepo sugestije, ej, zdaj to naredi, zdaj naredi to, zdaj naredi to, zdaj naredi to. In sem sledil in na lep način lahko razvijal vse tisto, kar je treba. In
Hkrati pa tudi vem, če ti nekdo krade energijo, da mi nismo v pravi zavesti takrat. Jaz sem se danes počutil malo zmatranega po prvem predavanju. Sem točno dojel, da nisem na lep način predaval. Da nisem neki stvari upošteval, tako kot bi jih mogel. Ker, a je rekla mati Tereza, da je kradejo energijo, pa se upravičujem, če bo rekla, kaj me zdaj tle primerja, ne primerjam nikoga, sam poskušam standard postaviti, kjer ni rekla, ja, mi kradete energijo. Ampak kjerkoli je bila, je poskušala biti nenavezana na mnenje pa na podporo ostalih. Hkrati je z razumom probala začutiti, koliko se tukaj, koliko biti tukaj, kje biti zdaj tukaj, zato je tukaj zdravo kmečko pamet treba koristiti, gojiti. In zato pravim, z občutkom znati, ena najbolj važnih stvari naših v življenju, dragi prijatelji, je, da se naučimo intuicijo poslušati, da se naučimo srce poslušati. In neč veliko razmišljati, študirati, tako začutiš, da je za neki čas, vse takrat zahvališ, jaz recimo, ko to vidim, da pride v kakem obisku, da se začnejo politične teme, pa da se začne kritiziranje, pa ne vem, ista, vedno stara pesem, ko si zapisal, takrat se lepo, že malo predno do tega pride, začutim to. Se zahvalim, lepo grem en krok, ko vidim, da tudi se začne pogovor v čudno smer pelati. Probam jaz pogovor preusmeriti. Razumete poanto? In lahko preko tega energijo tudi vodiš v odnosih, kjer se da to delati. In sem raj mal manj časa nekje na obisku, kot pa da sem mal več. Isto ko prehrani, raj mal manj pojem, ko pa mal več. Bolj na zihr, se bo lažje prebavl. In tudi v druženju, vidite, kak je manj, kot se včasih z nekom vidiš, rajši se imamo, kar je čudno slišati. In zato je tukaj važno to, da znamo začutiti pa zaznati, ne, kdaj, kje, kako. Zato pa rabiš biti zaznati vsako dano situacijo. Intuicija se pa krepi z kvalitetnim življenjem, z družbo, z učenjem, z prakso. Tako da, evo, imate še kaj za fotofiniš za vprašati? Kakšno vprašanje? A vam je bilo to jasno, spremljivo, razumljivo, kar smo danes diskusiran, karkoli. Drugače pa od literature priporočam še malenkost bolj prepoznati, se pravi, kako na tem nivoju funkcionirati. Knjiga Nenasilna komunikacija, izredno priporočam. Se pravi, Marshall Rosenberg je avtor Nenasilna empatična komunikacija. Druga literatura, Oleg Trosunov. Natančno poslušte, v angleščini, v hrvaščini. YouTube, o.g, Torsunov, English napište. Imate vsega Boga gor. Tretja, ženske moški, preštudirite. Preštudirite natančno. Četrta, veda o samospoznavanju. Se pravi, preučevanje duhovnega znanja, da nam bo znal jasen temelj pokazati, da ne bomo se mi s tem poistovečali, kar so nam starši rekli, kar smo slišali na radiju pa televiziji, ampak da bomo poskušali neke tudi globlje resnice, instance začutiti in pa razvijati zdravo, pravo samozavest. In pa peto, to, da bomo poskušali vedno dati se od sebe skladno s tudi tem, kar smo danes opisali. In če to resnično lepo naredimo, se nam življenje, narava, vesolje, kakorkoli komu najbližje, vedno gre nasproti v obliki tega, da nam da potrditev in pa nagrado za naša vztrajna lepa prizadevanja. Tako da hvala vam iskreno za vaš obisk, za vašo donacijo, za izvedbo tega seminarja, podatki za to, kam se lahko pokrije, so zapisani v opisu dogodka in pa če lahko kakorkoli doprinesem. Dan ste vprašali še za odpuščanje. Se pravi, odpuščanje, seminar o tem bo čez par dni tudi na istem kanalu, tudi je na istem principu kot danes, se pravi, predprijave so za to in pa čez par dni. Spet važno pa, evo, seminar, ki je s tem danes povezan, seminar na temo čustvene nenavezanosti. Kako sploh, danes ste, evo, na kateri ste opisali, kako se odvezati, kaj če je poseganje, kaj če se krade energije, to je vse znak navezanosti čustvene. In ta seminar bo v soboto prisoten, v nedeljo pa celodnevni seminar, oziroma 4 ure, ženska in moška narava, ki nam lahko izredno pomaga razumeti, kako v odnosu do mame, očeta in pa vseh ostalih še boljše funkcionirati. Tako da, hvala vam še enkrat iz srca, vedno dobrodošli in pa vse dobro vam želim do naslednjič. Srečno.